sono il primo senatore. Tu per portare già se non sta. Dobar dan. Lepo pozdravljeni na okrogli mizi, ki je se začela kot debatni večer med našimi panelisti. Lepo pozdravljeni torej še enkrat. Mislim, da je nastopil trenutek, da lahko začnemo z okroglo mizo. Nemara se nam pridruži še kateri izmed obiskovalcev. Vidim, da se še zbirajo. Smo začeli točno tako posrednje evropsko, nismo razvlekli časa po arabski šegi. Današnja okrogla miza se imenuje Po Gaddafiju, perspektive svobode in demokracije Severne Afrike. Poteka v organizaciji Inštituta Novum ob podpori Evropskega parlamenta. Kot že naslov pove, pa bomo govorili o perspektivah svobode in demokracije v Severni Afriki. Tema sama je v tem trenutku precej aktualna, ni še povsem zaprta, zaključena in takšne so tudi sicer teme, ki jih predstavlja Inštitut Novum. Najverjetneje se spomnite socialnega podjetništva, ki tudi takrat, ko ga je inštitut odprl, ni bil tako zelo poznan in priznan kot neka osrednja točka v razpravi. Je pa to danes že nekaj povsem normalnega. Če dovolite, bi vam najprej predstavila goste današnjega panela. Med vami sedi gospod Ivo Vajgl, sicer poslanec Evropskega parlamenta iz skupine ALDE, torej Združenja liberalcev in demokratov za Evropo, sicer tudi član stranke Zares. Potem na moji levi je gospa Felicita Medved iz Inštituta Novum. Zraven nje sedi dr. Primož Trbenc iz Fakultete za družbene vede, znan razpravljalec in poznavalec arabskega sveta. Mislim, da je že v Sloveniji pridobil nekako vlogo, bi človek rekel, napol modreca, če že ne poznavalca. Pridružil se nam je dr. Janez Pirc iz Inštituta za narodnostna vprašanja, ki se ukvarja podrobneje z migracijami. In povsem na koncu sedi prav tako naš stari znanec, magister Zijad Bečirovič iz Inštituta IFIMES, ki ne samo, da teoretično zelo dobro pozna regijo, lahko rečemo tudi, da je na nek način celo praktično tako in drugače z njo povezan. Seveda se vam zahvaljujem vsem, ki ste izrazili pozornost in ste nas prišli poslušati. Moram reči, da je ta tema precej zanimiva. Mislim, da so jo zelo podobno odprli Skandinavci. Če ne ta teden, pa naslednji teden. O njej so razpravljali, kolikor vem, tudi v Nemčiji. Tako da očitno v tem trenutku v Evropi veliko razpravljamo o posledicah svobode in demokracije in premišljamo o lastni vlogi, ki naj bi jo pri podpori demokraciji konec koncev tudi odigrala Evropa. S tem bi pa že povabila gospoda Iva Vajgla za govorniški pult, ki nam lahko iz prve roke pove, kakšne so dileme, v katero smer gremo, kaj se od nas pričakuje in kje bomo pristali. Hvala lepa. Hvala lepa udeležencem. Moram reči, da sem počaščen, da sem v takšni družbi in cenim vsakega posebej od vas, ki sedite v panelu. Mislim, da smo dejansko o pravem času se našli za pogovor o temi, o pravem času, ko ni nekega dogodka, in ampak je v bistvu nekaj, čemu se pravi pravzaprav inventura, nemški izraz bi bil Bestandsaufnahme, ujeti trenutek po tem, ko so se stvari v glavnem izdogajale, ne? Čeprav se dogajajo še vedno. Jaz sem včeraj imel
priložnost v Evropskem parlamentu se pogovarjati z delegacijo Arabskega parlamenta. To je ta ne do konca formiran parlament kot pod okriljem Arabske lige. In so bili predsedniki parlamentov iz Kuvajta, iz Bahrejna, iz Libanona, in Tunizije in tako še nekaterih držav, zdaj ne vem točno, ker je bilo tam enih deset ljudi. In se je zadeva nekako zaradi nekih okoliščin usmerila na Bahrein. Bila je ena zelo odločna predsednica parlamenta, ki nam je dala lekcijo iz tega, kako smo neobjektivni, nepošteni, nasedamo lažem in dezinformacijam v zvezi z Bahreinom. In rekla je, da je bila resolucija Evropskega parlamenta, ki smo sprejeli v zvezi z Bahreinom, klasičen primer nerazumevanja in slabe informiranosti. Jaz sem jih seveda ugovarjal, ne, tam so en čas ljudje niso vedeli, kaj bi naredili, ker je bilo to na neki delovni večerji, kako bi, a bi reagirali, ne bi reagirali, bi samo poslušali. Najpol je gospa Kraca, podpredsednica Evropskega parlamenta, Grkinja, ne, je vedela, da sem jaz najbrž tisti, ki bo vseeno ne bo tako samo vljudno molčal. Ne, in potem sem jaz naredil en zelo mehek uvod, da ne bi užalil goste, in sem rekel, veste, krasno je, da se mi dobimo skupaj, da se pogovarjamo, da izmenjamo mnenja o dogodkih, o katerih imamo sicer verjetno podobne informacije, ampak imamo različne interpretacije, ki tudi izhajamo iz različnih vrednot in iz različnih percepcij nekaterih stvari. Ne? Ampak neko, morali boste pač razumeti, da smo mi tukaj, ne, ki vam ne želimo dajati lekcije in zahtevati, da samo posnemate evropske modele demokracije, ampak imamo pa neke posebne občutljivosti. In nam ni všeč, če zapirate novinarje, če zatirate civilno družbo, in zlasti nam tudi ni všeč, ne, če čete sosedne države pridejo napraviti red. Ne, mi smo neke take stvari imeli v Evropi, In smo občutljivi na takšne stvari. Ne. No, zdaj ne bom govoril naprej, kaj je gospa potem odgovorila in kako je potem en moj kolega čutil potrebo, ne, da potegne iz žepa ta mobilni telefon, ne, in pravi en španski konzervativc in pravi, no vidite, jaz vam bom prebral tukaj, kar je meni poslal moj sin, ki živi v Bahreinu. Mi je poslal sporočilo, kako mu je lepo, kako je dežela stabilna, kako je demokratična, kako so vse laži in prevara, kar govori se je to v Bahreinu. Ne? No in potem smo nekako pripeljali razpravo v koncu, zato ker ni nikamor peljala. Ne? Ta gesta španskega kolega kaže v bistvu na to, kako tudi Evropa ne more govoriti z enim jezikom, ko gre za razumevanje in interpretacijo dogajanj na Bližnjem vzhodu. Že v samem začetku smo se razšli pri tem, kako reagirati v Libiji. Jaz osebno sem bil za to, da se odgovori na grožnjo Bengaziju, manj navdušen sem pa bil nad stopnjevanjem vojne in zlasti nisem navdušen nad tem, da bi lahko zbombardirali vsako državo, kjer nam režim ni všeč. Ne? In najmanj sem navdušen nad grožnjami, ki se zdaj zgrinjajo nad Iranom. Mislim, da je to igranje z hudim eksplozivom in popolnoma nedopustna stvar. Če pa vi gledate, kako se formira tako zvano evropsko stališče okrog vsakega od teh vprašanj, potem vidite, da so govorenje o skupni evropski politiki bolj neke sanje in kot kakorkoli na realnosti zasnovane ideje.
Vsak zasleduje svoje neposredne interese. Bivši kolonialisti se obnašajo kot gospodarji tam, kjer so bili kolonialisti. Solijo pamet vsem ostalim, si jemljajo več pravic kot ostali. In jaz sem recimo se boril za eno formulacijo v resoluciji, ki smo jo sprejeli včeraj, o obnovi, o osvežitvi politike do evropskega sosedstva. In tam sem se jaz boril za eno formulacijo, ki je bila približno šla je v to, ne, da mi, Evropejci, ne vsiljujemo modelov demokracije, ampak izhajamo iz spoštovanja tradicij in vključno z tradicionalnimi oblikami vladanja, governance. Ne. Na to so strahotno, ostro in besno reagirali zlasti angleški konzervativci, ki so rekli, ja, jaz hočem v bistvu legalizirati šarija. Ne. Ne. To je, mislim, do to odnese. Potem sem jaz rekel, veste kaj, a se moramo pogovarjati od enega ekstrema do drugega ekstrema, ali je še kaj vmes. Ne. Ampak v glavnem seveda ni bilo posluha za to, da bi se takšna formulacija sprejela. Ne. To spoštovanje drugačnosti gre lahko samo do nekih zelo konvencionalnih meja. Zdaj, ne bom si preveč časa odmeril, mogoče samo za uvod, ne, še eno takole neposredno izkušnjo. Imeli smo pred dvemi dnevi v gosteh v naši skupini ALDE predsedniško kandidatko v Egiptu. Prvič, da je ženska predsedniška kandidatka in šteje se k liberalni opciji. Ne. No in ona je izredno jasno in nedvoumno rekla, da je revolucijo v Egiptu, da so vojaki ugrabili in da od vsega, kar so pričakovali, te, ki so se borili na trgih, ne, so dobili kakšno kozmetično satisfakcijo. Ne. Ampak drugače tudi v Egiptu zapirajo novinarje, zatirajo civilno družbo, netijo medreligiozne spore. Ta zadeva z Kopti je očitno neka montaža bila obveščevalnih služb, zato ker po nalogu hunte. Tako da vsaka skeptičnost, ne, glede nadaljnega razvoja demokratičnega procesa je upravičena. Neupravičen bi pa bil obup, ne? Ali pa recimo reči, aha, mi po naših merilih pač arabske države ne morejo biti demokratične. Ne? Mislim, da te pravice nimamo. In tukaj nekje bi se jaz ustavil in verjamem, da je nekaj teh tako provokacij pravzaprav lahko tudi food for thought in se veselim razprave vaše. Hvala lepa. Hvala. Ivovo besedo bomo povzeli po moje vsaj na dveh točkah in sicer pri teh novih partnerstvih oziroma kakšni partneri bodo zdaj Američani in Evropejci nasproti arabskim državam, ki konec koncev imajo svoje možnosti izbire. Ne. Tudi drugi partneri se ponujajo v regiji, pa verjetno vojaki nadzor nad vojsko. Če dovolite, bi povabila Felicito Medved. Naslov njenega predavanja oziroma razprave je Severna Afrika se spreminja, kaj pa evropska politika do nje? Ja, hvala lepa. Lepo vas pozdravljam. Upam, da bom nekoliko bolj optimistična ali pa tudi ne, kot je bil prej Ivo. Vsekakor se mi zdi, da v letošnjem letu, ko nas je presenetila evropska pomlad, da se je zdelo, da vsaj na trenutke, da je svet prav na robu kaosa, da je čas krize, upanja, represije in svobode. Videli smo brutalnost, pa tudi trpljenje nedolžnih ljudi.
A tudi najbolj težke okoliščine se mi zdi dajejo upanje in vlivajo vsaj malo optimizma. Samomor mladega Tunizica, ki ni videl prihodnosti zase, je sprožil demokratično revolucijo, ki spreminja Severno Afriko, Bližnji vzhod in upala bi si reči tudi nas same. V revoluciji kot romanu, je nekoč rekel Alexis de Tocqueville, je najtežji del njen konec. Graditev demokracije, ki nikoli ni popolna, je počasten in pogosto nepredvidljiv proces. Sprememba mora priti od znotraj, a podpora temu procesu mislim, da je vendarle v našem skupnem interesu. Ali Evropa v času od te arabske pomladi našla prave odgovore na spremembe v arabskem svetu? Kako se je na te spremembe odzvala Evropska unija, predvsem z evropsko sosedsko politiko, katero je v razpravi, ki se dogaja sedaj v Evropskem parlamentu, omenil Ivo Vajgl. Dejstvo namreč je, da evropska sosedska politika ostaja ključni element zunanje politike Evropske unije. Že v letu 2009 so bila zaskrbljujoča poročila Organizacije Združenih narodov o razmerah v arabskem državah, vendar se Evropska unija vse do te pomladi v Tuniziji, v Egiptu, ki se sedaj preveša pravzaprav v zimo, ne, v Libiji, Siriji, deloma tudi Jemnu, ni zdelo se Evropske unije pravzaprav niti potrebno, da svojo politiko do sosedov na južnih obalah Sredozemlja preoblikuje. Ta politika se je začela v letu 1995 na pobudo morda enega do sedaj najuspešnejših predsednikov Evropske komisije, Jacques'a Delorsa, pod imenom Barcelonski proces. Hkrati je na polsko-švedsko inicijativo bilo ustvarjeno tudi vzhodno partnerstvo, ki bi omogočilo nekaterim državam članicam EU, da okrepijo svoje odnose sosedi na vzhodu. Barcelonski proces je sicer privedel do evrosredozemskega partnerstva z zelo optimističnim ciljem preoblikovanja mediteranskega bazena v prostor dialoga, izmenjave in sodelovanja, ki bi zagotavljal mir, stabilnost in blaginjo. Število držav članic se je sicer povečevalo, krepila pa se je tudi kritika tega procesa, ki ni prinesel pričakovanih rezultatov ali uspehov, in ta kritika je dosegla svoj višek v letu 1995 na vrhu v Barceloni. Predvsem, recimo, so se takrat razpravljala definicija terorizma in kaj naj to bi bilo. No, tri leta kasneje je Francija pravzaprav orkestrirala ustanovitev Unije za Sredozemlje. Namreč sedanji francoski predsednik Sarkozy je v svoji volilni kampanji predlagal Sredozemsko unijo, ki bi slonela na modelu Evropske unije, imela tudi podobne institucije, sključno recimo z banko, in ki bi bila alternativa Turčiji za članstvo v Evropski uniji, hkrati pa tudi forum za dialog med Izraelom in njegovimi arabskimi sosedami. To idejo sta prav z navdušenjem takrat podprla Egipt in Izrael, Turčija seveda ne, med članicami Evropske unije pa nepresenetljivo prav Francija, Italija in Grčija. Nemčija, predvsem Angela Merkel, se je bala tveganja delitve Evropske unije, predvsem njenega jedra, se pravi Francije in Nemčije. In ko je Slovenija prevzela predsedovanje Svetu Evropske unije, je tedanji ministerski predsednik Janez Janša dodal kritiko tej ideji, češ da ne potrebujemo duplikacije institucij oziroma institucije, ki bi pokrivale del Evropske unije in del sosedstva v južnem in vzhodnem Sredozemlju. No, zaradi številnih pomislekov, med drugim tudi v civilni in poslovni sferi, se je predlog
Sredozemske unije preoblikoval v Unijo za Sredozemlje. Na mesto predlaganih institucij smo tako dobili redna srečanja, dva predsednika in pa sekretarjat s sedežem v Barceloni. No in s tem se je začela ta nova faza barcelonskega procesa s sodelovanjem predvsem na štirih področjih: politike in varnosti, ekonomije in trgovine, socialno-kulturno področje, recimo važno za izobraževanje, in pa notranje zadeve in pravosodje, recimo pomembne za migracije. In pa, kar se razlikuje, ne, ta unija od barcelonskega procesa, so predvsem to, da ima določene projekte. Recimo o zanimiva, recimo, ne, morske kopne poti, civilna zaščita v primeru nesreč, posebno zanimiva, recimo, alternativna energija, ne, solarni mediteranski plan, potem visoko šolstvo in znanost, v okviru katerega je bila v juniju 2008 ustanovljena tudi Evrosredozemska univerza EMUNI v Piranu. Zdaj, če gledamo recimo razne analitike ali komentatorje ali če samo opazujemo, kako se je pravzaprav ta proces nadaljeval, potem bi pravzaprav lahko rekli, da ni nikakršnega dvoma, da ta proces ni dovolj uspešen ali da ne daje pravzaprav pričakovanih rezultatov. Kaj so razlogi za to? Eno, kar je tudi omenil Ivo, je pravzaprav pomankanje jasnih skupnih ambicij v Evropi in pa večinoma medvladno sodelovanje v nasprotju z nadvladnim oziroma s komunitarno ali skupnostno metodo. No in čeprav obstaja neko širše stališče, da bi morala Evropska unija imeti lastništvo evropske sosedske politike, tako v vzhodni kot tudi v južni razsežnosti, je bil ta proces pravzaprav bolj uporabljen strani nekaterih držav članic in večinoma res bivših kolonialnih sil, da izpolni svoje lastne interese in to na račun regionalnega dialoga in sodelovanja. Ne, če pogledamo recimo dve področji, kar se tiče trgovine, kaj je tam Evropa pravzaprav dosegla. Pogajanja o odpravi carin ali pa drugih netarifnih ovir za industrijsko blago, kmetijske projekte in tako naprej, so izredno dolgotrajna in težavna. Mnoga potekajo tudi v okviru svetovne trgovinske organizacije. Kar se tiče mobilnosti ljudi, migracij, so nekatere države članice Evropske unije zelo trmasto upirajo, ne? Večji mobilnosti prebivalstva, se pravi svobodi gibanja, predvsem zaradi strahu, perceptiranega strahu novega vala priseljencev. Namesto komunikacij z ljudmi v arabskih državah se je Evropska unija tudi usmerjala bolj na vlade in vladajoče elite in s tem striho sprejemala dejstvo, da so te elite zlorabljale svojo moč nad svojimi državljani. Tako da je pravzaprav popolnoma jasno, se mi zdi, da so se evropski odnosi do teh držav, da je te odnose pravzaprav dominirala skrb za varnost, varnostni vidiki, ne? Imeti to ozemlje ali pa to območje čim bolj stabilno. In rezultat tega pristopa je bilo ignoriranje ponavljajočih se kršitev človekovih pravic, tudi v zameno za napore teh režimov proti recimo verskemu fundamentalizmu, terorizmu, nezakonitemu priseljevanju. Demokratična gibanja v arabskih državah so sprejela le zelo milo, plašno podporo, evropsko podporo zaradi strahu pred političnim islamom. Nekateri pa so celo trdili, da so zahteve po svobodi, demokraciji, enakosti in dostojanstvu v arabskem svetu šibkejše kot drugod. Seveda, nedavni politični pretresi so pokazali, da so bili v veliki zmoti. Zdaj, druga, čisto tudi iz tehničnega vidika, ampak zelo praktično važna, je pa to, da pravzaprav Evropska komisija, čeprav je poskušala, ni uspela uvesti nikakršnih meril o uspešnosti, o napredku demokratizacije, povezane s pomočjo, ki se je dala, finančno pomočjo, ki se je dajala tem državam.
In prav večletno načrtovanje pomoči je pripomoglo k temu, da se je preprečevalo tako imenovano pravilo ali princip more for more, ali več za več, ne? Da se nagradi tista država, ki pravzaprav spostavlja reforme demokratičnih institucij, pravnega reda, spoštovanje temeljnih svoboščin in tako dalje. Ker to pač ni bilo več pomembno, denar je bil že obljubljen in je prišel. In morda najpomembnejše za nedovoljšni uspeh tega procesa je bilo pomankanje napredka mirovnega procesa na Bližnjem vzhodu, v Zahodni Sahari in ne nazadnje tudi na Cipru. Tako da mnogi trdijo, in jaz se s tem pravzaprav kar strinjam, da je Unija za sredozemlje nesmiselna kot politični in varnostni okvir. Zdaj, zahteve milijonov ljudi arabskega sveta po dostojanstvu, svobodi, demokraciji so evropsko politiko resnično do tega dela sveta postavile vprašaj. In šele takrat so pravzaprav več ali manj vsi se začeli zavedati, da ni le neučinkovita, temveč da se je osredotočila na napačne igralce in na napačne prednostne naloge. Merila je sicer visoko, vendar ni prinesla oprijemljivih rezultatov na področju demokracije, vladavine prava, stabilnosti in varnosti. Pregled oziroma revizija evropske sosedske politike, ki se je dogajala v tem letu in ki je pravzaprav posledica te evropske pomladi, ki ni ustvarjala upanje samo v tem delu sveta, ampak končno tudi za prenovo in ponovni zagon južne razsežnosti evropske sosedske politike, novega partnerstva na novih temeljih. Zdaj, Evropska unija, njene države članice so se odzvale po mnenju nekaterih počasi, v omejenem obsegu, po mnenju nekaterih, ki poznajo dolgotrajnost procesov odločanja Evropske unije, pa relativno hitro. Kakorkoli že, po januarski staji v Tuniziji in februarski v Egiptu so se evropski voditelji marca letos zbrali v Bruslju in Evropska komisija skupno z novo zunanje politično službo in visoko predstavnico Lady Catherine Ashton je objavila skupno poročilo Partnerstvo za demokracijo in skupno blaginjo z državami Južnega sredozemlja. Oh, ti si kar zajami sapo. Bom, hvala lepa. Zaradi časa, ne. No, 24. maja pa je Catherine Ashton skupno s komisarjem za širitev, to je pomembno, Stefanom Fülejem predstavila to revidirano oziroma novo evropsko sosedsko politiko in evropski zunanji ministri so jo sprejeli v juniju letošnjega leta. Ta nosi naslov novi odgovor na spreminjajoče se sosedstvo. Mislim, da ni prevedena v slovenski jezik, nisem našla. No, zdaj, tudi če ni važno, je bil to hiter odgovor, je bil to dolg odgovor. Mislim, da je pomembno vprašanje v tem, ali je odziv zadovoljujoč. Ne? Ta nova politika vključuje politično podporo in pa dodatna finančna sredstva. Zdaj, to nekaj je. Evropske institucije so ponovno predstavile svoje prednostne naloge in sicer demokratično preobrazbo, podporo civilni družbi in pa trajnostni gospodarski razvoj. To ni nič bistveno novega, nič revolucionarnega, čeprav so te prioritete kar ambiciozne. Kar je mogoče novo je to, da bo pomoč pogojevana. Se pravi ta pogojevanost, ta princip več za več. Hkrati se bo podpora Evropske unije prilagajala specifičnim potrebam vsake države. Izboljšal naj bi se tudi dostop do trga Evropske unije, predvsem za kmetijske pridelke, in pa naj bi se pospešila ali pa recimo olajšala svoboda gibanja državljanov držav Južnega in Vzhodnega sredozemlja v EU in v državah EU, predvsem za mlade. Torej, na kratko,
Južni soseščini Evropska unija v teh dokumentih s to politiko ponuja enako vrsto partnerstva, kot že obstaja za vzhodno partnerstvo. Ne? To je večje gospodarsko sodelovanje in pa večja mobilnost. Mobilnost je vsekakor precejšnje upanje številnih Arabcev in v tem smislu Evropska unija predlaga pakte mobilnosti in migracij, ki vključujejo olajšanje vizijske politike, pa dodatni finančni paket v zameno za sodelovanje pri migracijski politiki in boju proti nezakoniti imigraciji. Ne? To poznamo že, ko smo se priključevali recimo Evropski uniji in tudi iz vzhodnega partnerstva ali pa recimo balkanskega prostora. Temu so potem sledili v plani za povečanje finančne pomoči južnim in pa vzhodnim sredozemskim sosedam za 1,2 milijarde, že v proračunu 11-13, dodatna posojila Evropske investicijske banke in pa v Londonu stacionirana Evropska banka za razvoj in sodelovanje je ponudila svojo ekspertizo. Ampak izziv te nove politike bo po moje v tem, koliko bo Evropska unija in njene članice lahko res uresničile cilje teh predlogov. To namreč ne bo lahka naloga. Ne? Nekatere razloge za to je že Ivo prej naštel. Ampak mislim, da tudi ne vemo, kam bo tranzicija južnega sredozemlja vodila. Končno tudi severnega sredozemlja. Ne? Tudi tam zdaj sledimo padcu in formiranju novih vlad. Poleg tega bo Evropska unija morala prepričevati doma gospodarstvenike, kmetijski lobi, ki je izredno močan, da bi se morali odpirati evropski trgi tudi recimo za kmetijske pridelke in druge proizvode, da to je pomembno. Hkrati bo morala pojasnjevati javnemu mnenju, da večja mobilnost ali večja migracija iz južnega sredozemlja ni resna grožnja evropskim trgom dela in nacionalnim socialnim sistemom varnosti, sistemom socialne varnosti. Poleg tega se bo morala zelo močno držati tega koncepta več za več. Pojasniti jasna merila, postaviti časovnice in močno vključiti v celoten proces oblikovanja te politike nacionalne parlamente in civilno družbo. In zato bi morala biti prizadevanja EU osredotočena tudi na krepitev civilne družbe. Ne samo recimo kot neko obrambo pred možnimi prihodnimi avtoritarnimi režimi ali za ustvarjanje zdrave opozicije v prihodnih vladah. No, prav tako pa bi morala zagotoviti pomoč za spodbujanje regionalnega sodelovanja, ki se je po mnogih letih, bi lahko rekli, v arabskem svetu s temi gibanji, s temi vstajami, revolucijo ponovno začelo vzpostavljati. No, in nekateri pravzaprav dajejo za primer, če ne vzgled takšnega sodelovanja, pobudo za porečje reke Nil, ki vključuje 9 držav plus Eritrejo. Torej, na kratko, kot je videti iz teh dokumentov, bi lahko ta politika bila uspešna le, če bo vztrajala pri odgovornosti vlad glede vprašanj človekovih pravic in demokracije. To pomeni, da stabilnost za vsako ceno ne more biti več sprejemljiva. Seveda, pa bodo tudi arabske države ocenjevale kredibilnost naporov Evropske unije, da bo odprla svoj trg, da bo omogočila mobilnost njihovih državljanov, da bo dajala finančno pomoč za ekonomski in demokratični razvoj. Ali je resnični napredek in zbliževanje obeh strani sredozemlja možen? Je veliko vprašanje. Mislim, da bi evropejci morali razumeti, da so spremembe globoke in da lahko da je ta, težko je govoriti o dosledni strategiji, ampak ta ponujena politika uspešna le, če bo delovala pozitivno in iskreno.
In tu pridem pravzaprav do mojega zadnjega in morda najbolj pomembnega vprašanja. Ali ta politika sploh je pravi odgovor na izzive, ali ostajamo brez ustreznih odgovorov? Kajti po mojem mnenju, pač kolikor sem uspela pogledati razvoj te politike in njene učinke, bi morali začeti z radikalnim in ponovnim premislekom že glede samih analiz, na katerih temeljijo naši odnosi z večino evropskih držav. To se pravi premisliti svoje polstoletne ali večstoletne odnose, ekonomske, politične, socialne in kulturne z arabskim svetom. Drugo vprašanje je, ali res vemo v veliki količini informacij in dezinformacij in včasih tudi blokade informacij, kakšna je situacija, s katero se soočamo sedaj. Ko se odvijajo te demokratične spremembe v številnih arabskih državah in ko izraelsko-palestinski konflikt ni bliže rešitvi ali morda celo dlje od nje kot kdajkoli prej. Nemogoče je reči, da bodo nove vlade v nekaterih arabskih državah bistveno spremenile svojo politiko ali držo do Izraela. Prve indikacije iz Egipta kažejo na kontinuiteto prejšnjih politik, ne glede na te incidente, ki so bili na skupni meji v poznem poletju. Medtem pa je treba vedeti, da je Izrael sam nedvomno izpostavljen tveganju, da se bo povečal pritisk javnega mnenja arabske ulice v odsotnosti avtoritarnih vladarjev, ki so se lahko sami pogajali z Izraelom in hkrati brutalno zatirali glas lastnega ljudstva. Začasni sporazum o načrtu palestinske vlade s podporo Fataha in Hamasa je pravzaprav dober primer tega, ker ta sporazum ni le produkt bolj prožnega odnosa egiptovskega vodstva do Hamasa, temveč predvsem pritiska z ulice. Ljudje so se pač enostavno naveličali biti talci rivalskih skupin. Jaz mislim, da bo Evropi pravzaprav ne bo mogoče, da se angažira v trajnostno in celovito sodelovanje z arabskim svetom brez rešitve tega osnovnega konflikta. Zato bi v Evropi morali pokazati odločnost in ugotoviti, da tu res gre za zgodovinsko priložnost, da poskušamo vršiti pritisk ali spodbujati obe strani, da na miren način rešijo ta spor. V drugih arabskih državah seveda pritisk na ulicah ali demokracija ulice ni usmerjena samo proti Izraelu ali sploh morda proti Izraelu, ampak so ljudje motivirani z nezadovoljstvom, s političnim sistemom in pa elito, pa tudi zaradi ekonomskih in socialnih dejavnikov. Spomnimo se revoluciji v Tuniziji, v Egiptu. Kaj so zahtevali? Ne? Odstop prvo vladarja in vseh tistih, ki so se okoristili okoli njega, zaposlitve in tako naprej. Brez pravzaprav nekega karizmatičnega vodje. In pravzaprav je Evropa bi morala narediti nekaj, česar ni vajena. To je neposredno komunicirati z arabskim javnim mnenjem. Če tega ne bo storila in če ne bo oblikovala politične vizije za to regijo in po mojem mnenju jo z dokumenti, ki jih ponuja z revidirano ali novo evropsko sosedsko politiko v svoji južni dimenziji, ne ponuja. Ali bomo zbrali politično voljo za oblikovanje takšne politične vizije? Morda bi jo morali. Končno motivi za to obstajajo. Predvsej je skupnega. Varnost, gibanje ljudi, migracije, energetska politika, gospodarska rast, vse to bi nas pravzaprav moralo motivirati, da s polno voljo pristopimo k oblikovanju te strategije.
Pri tem pa bi rada dodala samo še eno in zadnje opozorilo, da se zahodni svet, kot je bilo danes že rečeno, resnično imamo občutek veliko krat nagiba k temu, da evropsko pomlad razume v smislu lastnih miselnih vzorcev, zamisli in izkušenj. Naši ljudje ali pa Evropejci pogosto mislimo, da so arabski narodi na poti ali pa celo direktno zahtevamo, ne, kot je bilo, da postanejo demokratične družbe v našem, ne, zahodnem smislu, ki temeljijo na takšnem načinu navanja, kot ga pač mi imamo v pravni državi in tako naprej. In da če se to ne bo zgodilo, da v primeru pomankanja neke močne roke neki skrajneži uspejo dobiti premoč. Mislim, da sta obe ti razmišljanji napačni in da je morda resnica nekje bliže temu, da morda tudi arabske družbe nimajo tako jasne usmeritve, ker je dolgo časa obstajalo pomankanje javne razprave za njihovo samo odločitev, ki je v končni analizi vedno individualna odločitev. In prav zato bi se Evropa morala vključiti v resnično odprt in iskren dialog. Mislim, da to arabski svet pogreša. Iskren dialog brez umešavanja v razvoj njihovih demokratičnih procesov. Hvala lepa. Hvala. Felicita nas je upravičeno opozorila, da podatki o stanju v arabskih državah bolj ali manj so obstajali. Imeli so jih Združeni narodi, imel jih je Mednarodni denarni sklad. Obstajale so razne ocene, kje se bolj kršijo človekove pravice, kje obstojijo politične pravice, kje jih je pa dejansko manj. Odsotnost neke strategije v primeru, nikoli se ni niti predvidevalo, da bi lahko prišlo do nekega vala demokratizacije v arabskih državah in te strategije odgovora Evrope na to dejansko ni bilo. Očitno se tudi danes pojavlja nelagodje ob tem, ko razmišljamo, kakšna naj ta strategija sploh bo. Očitno Felicita z njo ni bila najbolj zadovoljna s temi političnimi dokumenti, ki so danes na mizi. Vsekakor Unija za sredozemlje težko odgovarja na potrebe ljudi iz severnega, južnega sredozemlja in severne Afrike. Dr. Primož Trbenc, smem povabiti še vas, boste kar sedeli? Tudi jaz ostavim, če ste boljši. Pozdravljeni vsi skupaj. Torej, veseli me, da ste se danes tukaj zbrali, da obstaja zanimanje o tej temi, ki je po moje pomembna in je vsekakor povezana tudi s tem, kar se danes dogaja v zvezi s krizo evra in vsemi temi kolosalnimi napori za stabilizacijo valut in tako naprej, finančnimi trgi in tako naprej. Torej, sam sem se odločil, da bom danes pregovoril predvsem o nečem, kar se ne sliši tako pogosto, torej podal neko drugačno mnenje od konvencionalnega, od tistega, ki nam ga pravzaprav iz dneva v dan podajajo etablirani mediji, režimi, zahodni mnenjski voditelji in tako naprej. Večkrat pogrešam namreč neko bolj subtilno poznavanje kulture tega sveta in pa različnosti, ki so velikokrat ignorirane. Zato vas bo morda marsikaj malce presenetilo o tem, kar bom govoril. Naj začnem s tem, da se bom skušal dotakniti štirih vidikov, torej ne samo zgolj tega vidika, v katerem smo do zdaj pravzaprav največ poslušali, to so človekove pravice oziroma demokracija, ampak tudi ekonomsko-socialnem vidiku bom govoril, pa o vidiku mednarodnih odnosov, in pa končno tisto, kar se mi zdi bistveno in se velikokrat pozablja, to je religijski vidik, seveda.
Naj takoj povem, podam svojo izhodično tezo, da se mi zdi izjemno problematično, da se ustvarja nek vtis oziroma konstrukt, da stvari v arabskem svetu po začetku protestov potekajo premočrtno v neki pozitivni smeri. Da vse skupaj iz dneva v dan napreduje k pozitivnemu, uveljavlja se demokracija, uveljavljajo se človekove pravice, predvsem je to na nek način personificirana razprava v smislu, da se govori, aha, padal je ta, padli so ta in ta avtokrat, pripravlja se padec naslednjega in torej vse gre v pravo smer. To se mi zdi nepravilna razprava, treba se skupaj malce bolj problematizirati. Prvi vidik je ta, da ne bom predolg, torej je ta, da je treba podariti, da v Tuniziji in v Egiptu vse te množice vsekakor niso protestirale zgolj za človekove pravice in demokracijo oziroma proti avtokraciji, ampak po mojem mnenju saj enako tudi za večjo socialno pravičnost. Nemara ni naključje, da je do protestov prišlo najprej v dveh državah, kjer se je neoliberalna politika, verjetno ni treba pojasnjevati, kaj je neoliberalna politika, torej v največji meri uveljavila, torej pod Ben Alijem v Tuniziji od leta 87 v Egiptu od Sadata naprej. Torej, ko je v Kairu protestiralo tam okrog milijon ljudi, vsekakor je po moje ogromna večina hotela najmanj tudi socialno pravičnost, manjše socialne razlike. Pa bi rad rekel to, da dobivam včasih vtis, da se hoče podariti zgor ta vidik človekovih pravic in demokracije. Torej, da ne bom napačno razumljen, mislim, da bi bila optimalna situacija, če bi bilo uveljavljeno oboje, torej človekove pravice, demokracija in pa večja socialna pravičnost. Torej, ta socialna pravičnost, ki pravzaprav jo pogrešamo v celem svetu, ko so socialne razlike zaradi tega uveljavljenega neoliberalnega režima pravzaprav postale groteskne. Opozoril bi rad na to, da obstaja pa neka latentna napetost med obema konceptoma. Med konceptom človekovih pravic, ki je izrazito individualističen koncept in izhaja pravzaprav iz 17. stoletja iz anglosaškega okolja. Torej, če hočemo poznati torej same korenine, potem moramo seveda začeti brati Thomasa Hobbesa, Johna Locka. Torej, Macpherson govori o politični teoriji posesivnega individualizma. Ali pa Hobbesa, ki pravi, da pravzaprav, ki poudarja prehod iz poudarka na naravnih obveznostih k naravnim pravicam in s tem utre pravzaprav pot liberalni misli. Torej, človekove pravice so individualistični koncept, na drugi strani imamo koncept socialne pravičnosti, ki je seveda kolektivistični koncept. Bliže tipičnim tradicionalnim družbam in pa zelo blizu, to želim še posebej izpostaviti, islamu kot kulturni in religijski entiteti, če lahko tako rečem. Torej, če je mogoče islam s čim zelo najbolj koncizno oziroma pregnantno označiti, je to socialna pravičnost. In to moramo imeti pred očmi. Torej, mislim, da obstaja neka napetost med tema dvema konceptoma in tukaj bi se rad navezal na, mislim, da eno najboljših knjig o neoliberalizmu, ki jo je podal David Harvey, A Brief History of Neoliberalism. On namreč govori o tem, da je vsako gibanje, ki poudarja individualne svoboščine, že ranljivo za to, da postane inkorporirano v neoliberalni objem, neoliberalni miselni krog. Eno, veste, sporednice se mi vseljujejo s tem, kar se danes dogaja v arabskem svetu in pa letom 68 študentskimi protesti. Tudi takrat so študenti protestirali za večje individualne svoboščine in pa za socialno pravičnost, pa se nemara niso najbolj zavedali, da gre za kontradiktornost. Namreč prav na tem poudarjanju individualnih pravic
so neoliberalni ideologi, ki so se kotili v inkubatorju različnih think tankov, The Heritage Foundation in tako naprej, torej zajezdili to, ta diskurs individualnih pravic in vemo potem po Thatcherjevo in pa Reaganom uveljavili ta, to paradigmo, ki jo pravzaprav na žalost živimo danes in jo živimo zmeraj bolj zgleda. Tako da to je treba imeti pred očmi in skratka ne bi izključil možnosti, da se želi včasih skozi to, skozi poudarjanje na Zahodu tega koncepta človekovih pravic, pravzaprav skozi stranska vrata pripeljati na nek način neoliberalni sistem v tisti del sveta, v katerega ni uspel do sedaj prodreti. Muslimanski svet je namreč, torej ta 1,6 milijona ljudi je edini del sveta, v katerega neoliberalizem ni široko in sistemsko prodrl. Katero koli knjigo o neoliberalizmu se boste odprli tam, torej Južna Amerika, ja, Azija, ja, Indija seveda dobesedno maršira v neoliberalizem, ne pa muslimanski svet kot tak. Ne pravim pa, da v nobeno državo določeni elementi niso prodrli. Drugi moment je tak, ki ga je po mojem mnenju gospod Weigel izjemno lucidno odprl, namreč na vse zadeve, a veste, to, kar se dogaja, je seveda neka fascinacija, ampak če kje potem na Bližnjem shodu velja pravilo historija magistra vitae, je se prav zgodovina je učiteljica življenja. Torej, Bližnji shod slej ko prej moramo gledati skozi paradigmo strukturalistične teorije mednarodnih odnosov, ki po mojem mnenju ustrezno ugotavlja, da v času kolonializma, torej ta pojem je bil dvakrat že po mojem mnenju zelo ustrezno omenjen, torej to je neko obdobje, ki je povsem politično, družbeno, ekonomsko, socialno predrugačilo Bližnji vzhod. Torej v tem času je Bližnji vzhod postal periferija, podrejena zahodnemu jedru, podrejena skozi politično fragmentiranost, torej deli in vladaj, zato so poskrbeli kolonialni gospodje, skozi ekonomsko monokulturnost in navezanost na izvoze zgolj enega primarnega produkta in pa tudi skozi spostavitev zelo kooperativnih klientskih elit v arabskem svetu. In torej, ko so začeli padati, ko sta tunizijski in egipčanski režim padla, smo na nek način opozarjali na neko potencialnost, podarjam potencialnost, da če bi šel ta proces naprej in bi te klientske elite v Egiptu in Tuniziji in drugod padale, da bi se morda lahko zatresla ta izrazita podrejenost arabske periferije od zahodnega jedra. Ampak, po mojem mnenju, ta potencialnost ni bila izkoriščena, nič dobro ne kaže v tej smeri. Egipčanski režim, kot je že gospod Weigel podaril, Mubarak je padel, to je bila samo personifikacija režima, vojaškega režima. Naj upozorim, Britanci so po letu 1882 naprej, ko so zasedali Egipt, sami vzpostavljali vojsko. 1890 so na njeno čelo kot car Sirdarja postavili Horacija Kitchenerja. Prva naloga te vojske je bila zadušitev upora v Sudanu. Torej, hočem reči, kolonialne sile so vojske ustvarile zato, da bi pomagale kolonialni državi, ne zato, da bi branile države pred zunanjimi sovražniki. In torej, kljub temu, da je Mubarak padel, ta vojaška hunta še vedno zelo kooperativno sodeluje z Zahodom oziroma ZDA, ne nazadnje zato, ker prejema od ZDA vsako leto 1,3 milijarde dolarjev pomoči, in ker se večina najbolj sposobnih egipčanskih vojaških častnikov izobražuje na ameriških vojaških univerzah. Vsem času, veste, ko smo veliko govorili o tem, kaj bo z Mubarakom protesti, sta bili ameriško vojaško vodstvo in pa egipčanski vojaški režim ves čas na zvezi. Ta povezava ostaja naprej. In še bolj pomemben moment, tudi že po mojem mnenju zelo ustrezno omenjen, Libija. Upal bi si tvegati tezo, da je v Libiji zahodno jedro subtilno vrnilo udarec nazaj. Torej, gre pravzaprav za to, da
če je res v predvsem na severovzhodu Libije prišlo do nekega, saj v določeni meri, legitimnega upora proti Gadafijevemu režimu in proti temu, da je Tripolitanija vse v leta 1969 naprej pravzaprav dominirala Cirenaiki in jo tudi in si jo podrejala in jo tudi na nek način izčrpavala. Torej, treba reči, da se zdi, da se v Libiji zgodilo tisto, kar se je pravzaprav do zdaj dogajalo že na Kosovo in pa v Južnem Sudanu. Da zahodne sile jedra subtilno instrumentalizirajo legitimne upore in si jih lepo prisvojijo za to, da služijo njihovim interesom. In v tem smislu, torej, ta vojaška akcija, ki je bila pravzaprav od samega začetka usmerjena proti rušenju Gadafija, je pomenila po mojem mnenju eklatantno kršitev resolucije 1973 in je pravzaprav dokazala, da je ta izjemno občutljiv koncept humanitarne intervencije, v zadnjem času se govori o responsibility to protect, izjemno problematičen, ker se lahko zelo hitro sklicuješ na človekove pravice in rušiš režime, kjerkoli ti pač ne ustrezajo. Ker se govori o novi Libiji, bi sam rekel, da gre morda za novo, staro Libijo. Obnovljena je bila kontinuiteta. Kralj Idris, ki je vladal Libiji pred Gadafijevim prevzemom oblasti, a veste, je imel ves čas močno podporo zahodnih kolonialnih sil. Že leta 50. Hotel ustanoviti svoj neodvisni emirat v Cirenaiki, podprli sta ga Velika Britanija in Italija, pozneje pa, ko je generalna skupščina prisilila Veliko Britanijo, Francijo in Italijo, da morajo razmišljati o širši Libiji, ne samo o Cirenaiki, so Britanci seveda vztrajali, da je treba Idrisa postaviti na čelo celotne Libije. In do leta 1969 je bila Libija povsem jasno del zahodnega bloka, prozahodnega bloka v arabskem svetu. In to seveda Gadafiju kot naserističnemu častniku ni bilo povšečen, je tudi zaradi tega rušil ta režim. In pa tretji moment, ki bi se ga dotaknil, je religijski. Torej, treba je izpostaviti, da ima odločilno vlogo pri tem, ali nek režim lahko ostane na oblasti ali ne, oziroma glede vprašanja, kakšna je možda, da bi padel populacijska sestava v neki državi. Predvsem religijsko, etnično, plemenska sestava. Povedano bolj simplificirano, v državah, kjer je homogeno prebivalstvo, vladari lahko mnogo hitreje padejo. Torej ni naključe, da sta tunizijski in pa egipčanski avtokrat padla tako hitro. Kaj ti v tistih državah, kjer se režim lahko zanese na določeno specifično religijsko, etnično, plemensko, regionalno skupino, tam bodo dogodki zelo turbulentni in tisto, kar je morda najbolj nevarno, lahko vodi v državljanske vojne. To se pravzaprav na nek latentni način že dogaja v Jemnu in Siriji. V Jemnu, čisto konkretno, se predsednik Ali Abdullah Saleh lahko nasloni tam na približno 30% sunitskega šafitskega prebivalstva, katerimu se lahko pokaže oziroma prikazuje kot branik enotnosti države pred šiitskim zajditskim uporom na severu in pa pred secesionizmom nekdanje britanske kolonije Aden. Torej, verjetno mi ni treba posebej opozoriti, da Jemen se leta 1990 združil iz dveh držav. Ena nikoli ni bila kolonizirana oziroma kolonizirana, druga pač je bila med leti 1839 in 1967 britanska kolonija. Ampak še bolj pomembna in še bolj drastična se mi zdi Sirija. Tam dogajanja preprosto ni mogoče razumeti brez poznavanja religijskih elementov. In to, da se ves čas govori v tem, da protestniki protestirajo za demokracijo, človekove pravice, režim pa zgolj z represijo pobija te protestnike in vsi ostali arabski režimi si želijo to prekinta, veste, to je neko praskanje po površju. Moramo je to globino, torej, ker če religijske komponente ne razumemo, potem tega ne moramo razumeti, namreč dejstvo je, da se lahko sirski režim zanese na podporo 12-15% alavitov oziroma nusaritov, to je specifična šiitska ločina,
s katerimi je pravzaprav ta basistični režim od leta 1963, ko je na oblasti, dobesedno napolnil vojsko in varnostne sile. Zato te varnostne sile in vojska ostajajo bolj ali manj zveste temu režimu. Se pa režim, po mojem mnenju, lahko zanese tudi na podporo ali pa saj na določeno podporo ali pa indiferentnost v najslabšem primeru 6% druzov, ki so tudi specifična šiitska ločina, in pa 2% nizaritov, to je podločina ismailitov, tam okoli Salamije. Torej, pa kristjani, se je 9% kristjanov, predvsem jakobitov, torej tudi ne bo tako lahko prestopilo na stran protestnikov. Hočem reči, da hočeš nočeš na podlagi religijske logike v Siriji proteste generirajo sunitska populacija. Ni naključe, da so se začeli uderi na jugu, torej sunitsko, plemensko, tradicionalno okrožje. In torej tudi danes se ljudje v Siriji precej po tej religiji, ali pa ne bom rekel popolnoma, ampak v največji meri po tej religijski ločnici opredeljujejo. In kar je tudi pomembno, tudi zunanje reakcije so religijsko generirane oziroma motivirane. Naj opozorim na nekaj. Kako si razlagati to, da iste države, ki so podprle represijo bahrajnskega sunitskega režima proti šiitskim dvanajstniškim protestnikom na Bahrajnu in celo ne zgolj podprle, ampak celo z lastnimi silami sodelovale v represiji nad temi protestniki, danes v Arabski ligi zagovarjajo in so dosegle suspens Sirije, v kateri seveda tisti z druge strani, to je šiitsko vodeni režim, zatira naše sunitske protestnike. Ali je to vrstna uporaba dvojnih meril legitimna? A vi se tle ne smemo biti preveč naivni na Bližnjem vzhodu oziroma v arabskem svetu vse od leta 2003, ko so Američani zrušili sunitsko dominiran režim v Iraku in so Iraku zavladali šiiti, vse od tedaj poteka sunitsko-šiitski boj za prevlado. In od Irana do Libanona se je izpostavil tako imenovan šiitski pol mesec. Če le pade Sirija v sunitskih očeh, potem se ta šiitski pol mesec prekine. In še nekaj bi podaril, vsi poznamo zgodbo iz te protestniške strani, v smislu, kako je režim brutalen, zatiran in tako naprej, le malo naporov preroženih v to, da bi poznali režimsko plat medalje, treba je empatično tudi to plat poznati, namreč, a veste, alaviti, ki so na oblasti, ne bodo tako lahko izročili te oblasti. Zaradi dveh razlogov. Prvi je ta, da imajo dolga stoletja zgodovinske izkušnje deprivilegiranosti in zatiranosti strani sunitov. Te alaviti, torej najbolj simbolno se je to izražalo skozi na ta način, da so sunitsko dominirani režimi gradili mošeje za te alavite in jih tlačili v mošeje. Te alaviti namreč molitev ne upravljajo v mošejah. To je ena od specifik te šiitske podločine. In pa Ibn Tajmija, torej vsi sunitski ideologi so bičali to šiitsko podločino. In pa drugi razlog je ta, da bojijo se maščevanja. A veste, vsak novi protestnik, ki pade, krepi ta strah režima oziroma celotne lavitske skupnosti pred maščevanjem. Tukaj bi rad neko sporednico povlekel, da bo morda stvar bolj prezentna, namreč veliko krat veste, da se uporablja neko omenjanje Hame iz leta 82. Februar 1982, ko je Hafiz al-Asad, oče današnjega sirskega predsednika, brutalno zatrl upor v Hami, 20.000 ljudi pobil, seveda, z intelektualnega in humanističnega vidika je to vsekakor bil zločin, treba ga je obsoditi, ampak iz strokovnega vidika je treba vrisati politični kontekst. Od trenutka naprej, ko je bil Hafiz al-Asad februara 1971 izvoljen za predsednika, so sunitski muslimanski brati v Siriji trdili, da alaviti niso niti muslimani, niti al-kitab, se pravi ljudje knjige.
ko je Al-Asad starejši junija 1976 na podlagi zelo kompleksnih razlogov interveniral v libanonski državljanski vojni na strani kristjanov maronitov, so muslimanski bratje proti njemu razglasili džihad, se pravi sveto vojno. Med leti 1976 in 1979 so se vrstili umori pomembnih članov sirske družbe, akademikov, zdravnikov, odvetnikov, tožilcev in tako naprej, prihajajočih iz alavitske skupnosti. Leta 1979 je prišlo do napada islamistov na topniško šolo v Alepu, v kateri je bilo pobitih 32 nusajritskih oziroma alavitskih slušateljev. Ko je tudi sam Hafiz al-Asad ušel v atentatu 1980, potem je pa, veste, to izbilo sodo dno. Je pa kar naenkrat napovedal, seveda, tudi pod vtisom tega nabiranega resentimenta alavitskega, torej totalno vojno sunitskemu bratstvu in to se je potem rezultiralo v Hami. Skratka, hočem reči, ne smemo biti preveč naivni in pa mislim, da dialog bi bila edina prava rešitev v Siriji. Alavitski režim bo ustrajal skoraj do zadnjega pri oblasti in to lahko vodi samo državljansko vojno. Državljanska vojna pravzaprav že poteka, orožje in finančna sredstva že prihajajo v Sirijo iz sunitskih držav. Hvala. Prišli smo od osebne svobode in pravičnosti. Seveda tudi vprašanja, kako uspešno se seveda kapitalizem, ki ste se ga dotaknili, pa razvija v manj demokratičnih družbah, v avtoritarni, kako je s to obliko avtoritarnega kapitalizma v nadaljem vzhodu, ki jo poznamo in ki je pravzaprav marsikdo na zahodu je vesel, teh zahtev po osebni svobodi, ker vidijo tukaj neke vrste antipod temu avtoritarnemu kapitalizmu, ki se ga pa Zahod prav tako boji. Tako da v vsakem primeru so vrednote v ozadju očitno pod udarom. Veseli me, da ste odprli vprašanje elit, tudi tako kot Evropa pojmuje vlogo elit in vloga elit v arabskem svetu se močno in bistveno razlikuje. Ta vprašanje je, če bodo elite sploh imele kakšno vlogo v demokratičnih revolucijah, so jo sploh pridobile ali bojo še pridobile. Mogoče to v razpravi. Zdaj bi pa povabila dr. Janeza Pirca. Govoril bo o Severni Afriki med revolucijo in kontinuiteto migracij. Hvala za povabilo, hvala za vašo udeležbo in vztrajnost ob tej debati. Torej, sam se bom osredotočil na področje mednarodnih migracij, na relaciji iz Severne Afrike proti Evropi, konkretno proti Evropski uniji. V debati se bom osredotočal resnično bolj na perspektivo Severne Afrike. Žal bom tudi zaradi pomankanja časa moral izpustiti kakšen širši okvir, kot geografski in področni okvir, kot je okvir recimo v bistvu azijskega oziroma, bom rekel, vzhodnega dela Sredozemlja. Predvsem se bom osredotočal na vlogo Libije v teh nedavnih dogodkih, vlogo Libije in njenega vpliva na recimo temu tudi potencialne revolucionarne premike na področju migracij, ali ti sploh obstajajo ali ne, mislim, obstaja potencial za neke revolucionarne premike na tem področju ali ne, to bom skušal odgovoriti. Ampak mislim, da bo konec koncev tudi na koncu te debate vprašanje ostalo odprto, kot je v bistvu gospa Dvoršakova na začetku odprla, tudi to debato je poudarila, da je celotna tema ostaja odprta oziroma se še ni zaprla in tako pri političnih družbeno-političnih dinamikah gre tudi pri področju migracij za neko področje, ki je zelo, zelo nehvaležno, ko se govori o kakršnih koli napovedih oziroma scenarijih.
Torej, mislim, da vam je saj iz nekega zgodovinskega vidika vloga povezanost Severne Afrike oziroma severnoafriškega prostora, kulturno-politična povezanost, ekonomska povezanost severnoafriškega prostora z evropskim prostorom dobro poznana in iz tega tudi izhaja dejansko zgodovinska, tesna zgodovinska kontinuiranost, tesna zgodovinska povezanost migracijskih tokov, ki so od prazgodovine dejansko naprej. Iz severnoafriškega prostora se migracijski tokovi stekali proti, v smeri proti Evropi in tudi obratno iz evropskega kontinenta v smeri proti Severni Afriki. Če ta zgodovinski del kar po domače rečeno preskočim in se osredotočim na obdobje zadnjih 50-ih, 60-ih let, zaradi pomankanja časa seveda, lahko govorimo predvsem, da je v odnosu migracij iz Severne Afrike proti Evropi prišlo do ključnih premikov v času osamosvajanja severnoafriških držav izpod kolonialnega režima, torej v obdobju od približno sredine 50-ih let pa do začetka 60-ih let, ko se je večina, ne pa celota severnoafriških držav osamosvojila, takrat so se ključno spremenili pravni vzorci migriranja, se pravi pravni okvir migrantov, ki so se napotili proti Evropi. Po drugi strani pa se je začela v tem obdobju tudi diverzifikacija, se pravi diverzifikacija vrst migracij in pa veliko večja geografska razpršenost migrantov, ki so recimo primer osrednjega Magreba, torej Alžirije, Maroka in Tunizije, migranti iz teh dežel so se nekako od začetka 60-ih let dalje začeli usmerjati ne samo v tedaj že nekdanje kolonialne centre, to velja predvsem za Francijo, ampak tudi v relativno široko množico drugih zahodnoevropskih držav, kjer recimo predvsem migranti oziroma njihovi potomci iz Maroka tudi danes predstavljajo zelo pomembno recimo temu imigracijsko ali celo manjšinsko skupnost. Po letu 90 je prišlo do še enih zelo pomembnih sprememb na področju migracij smeri Severne Afrike proti ozemlju današnje Evropske unije. Torej, zaradi vedno bolj zaostrene zakonodaje po različnih državah članicah EU, ne pa samo zaradi tega razloga, se je pojavljal že od v bistvu 80-ih let dalje vedno večji delež tudi migrantov, ki so se posluževali nedovoljenih poti, se pravi, ki so se posluževali ilegalnih poti migracij, po drugi strani pa je predvsem od 80-ih let dalje naraščal delež azilnih oziroma begunskih migrantov iz Severne Afrike proti Evropi zaradi različnih razlogov. Vzpostavili so se različne, recimo temu, trase, ko govorimo o migracijskih poteh, ilegalnih migracijskih poteh iz Severne Afrike proti Evropski uniji. In te trase so se vzpostavili konec koncu predvsem v zadnjih 15 letih, vendar geografsko, zgodovinsko gledane mnoge od teh poti temeljijo v bistvu že na starih trgovskih, starih politično-trgovskih vezeh, ki so povezovale podsaharsko Afriko, z Severno Afriko in naprej seveda z Evropo. Treba je podariti, da v zadnjih 20 letih severnoafriška regija od zahodne Sahare pa do Egipta tvori hkrati je hkrati prevzela tri vloge na področju migracij. To je v bistvu imigracijsko področje, se pravi področje, kamor prihajajo migranti, se tja usmerjajo. Po drugi strani je prehodno migracijsko območje v odnosu do podsaharske Afrike, Severna Afrika poznana, da se pač mnogo migrantov v Severni Afriki zadrži samo za določen čas, dokler pač nimajo neke priložnosti, da se usmerijo naprej proti, po njihovem mnenju, ekonomsko bolj perspektivnim državam današnje Evropske unije. Po tretji strani pa seveda Severna Afrika še naprej predstavlja tudi pomembno emigracijsko območje, torej območje, izvorno območje migracij, ki se usmerja proti Evropski uniji, ampak
ves čas je treba ohranjati širšo kulturno in geografsko perspektivo, torej ko govorimo o migracijah na relaciji Severna Afrika in iz Severne Afrike ven, se vzame recimo lahko primer Egipta, kjer še zdaleč ne velja, da tisti migranti, ki se odločijo migrirati, bom rekel, nekam dlje, torej ne samo v sosednje države, se v veliko večji meri še danes osredotočajo predvsem na pač ekonomsko zelo perspektivne države Perzijskega zaliva bolj, kot pa se usmerijo recimo proti Evropski uniji. Torej vedno je treba držati neko širšo perspektivo, ko se gleda tudi na področje migracij, ne treba upoštevati več družbenih dejavnikov, ki so temu podlaga. Primer spreminjanja teh tras ilegalnih migracij proti iz smeri Severne Afrike proti Evropski uniji hkrati kaže tudi na dosedanjo politiko EU, ki je bila zastavljena oziroma je zastavljena, saj do sedaj bila precej kratkoročno in kot je bilo omenjeno tudi na migracije, pa ne samo na migracije, se je gledalo predvsem kot na varnostno vprašanje varnosti, vprašanje nadzora, ni pa se posegalo oziroma se še ne posega do nekih širših ukrepov, saj ne na tako široki ravni širših ukrepov, ki bi posegali bolj po socioekonomskih koreninah vzrokov migracij na celotnem afriškem kontinentu, ne samo na območje Severne Afrike. Torej govorimo o migracijah, ki se iz Afrike usmerjajo proti Evropski uniji. Govorimo o tem, da se migranti povpraševanje oziroma bom rekel nek interes ves čas v podsaharski pa tudi v severnoafriški regiji za migracije proti Evropski uniji zaradi cele plejade razlogov ostaja zelo, zelo veliko. In tudi, če se na neki relaciji geografski vzpostavi močan tehnološko, vojaški, policijski nadzor, kot je bil to primer v obdobju nekako 2005-2006-2007 španskih meja, torej španskih meja tako na Kanarskih otokih kot na Iberskem polotoku, se pač migranti začnejo posluževati skupaj z njihovim celotnim omrežjem, ki jim pri tem pomaga daljših, bolj zapletenih, bolj nevarnih poti, ki vodijo v tem primeru proti Evropski uniji. Ves čas govorim seveda o teh neregistriranih oziroma nedovoljenih migracijah, ne govorimo o tistih legalnih poteh, o ljudeh z dokumenti. Zato je tudi v bistvu Libija prevzela nekako od leta 2007 v tem pogledu zelo pomembno vlogo, kajti ko je predvsem Španija tudi s pomočjo Evropske unije vzpostavila zelo močan tehnološko vojaški nadzor nad svojimi mejami, so se te poti proti Evropski uniji usmerile predvsem proti Libiji kot neki prehodni postaji na poti proti Evropski uniji skozi Italijo ali pa tudi bodisi skozi Malto. Na to kaže tudi same ocene oziroma celo statistike, ki jih o številu pridržanih migrantov te države imajo, beležijo, vendar o številkah v tem trenutku ne bi govoril. Vsekakor pa je Libija pomembna zaradi še enega razloga, torej njena imigracijska privlačnost za migrante iz cele množice, ne samo severnoafriških držav, ampak tudi drugot iz Bližnjega vzhoda, Južne Azije in predvsem iz saharsko-sahelskega dela, torej Zahodne Afrike in pa tudi deloma severovzhodne Afrike podsaharske, je že, bom rekel, stara zgodba. To je stvar zadnjih nekaj desetletij, ko je Libija ekonomsko zelo začela prosperirati zaradi svoje petrokemične industrije in še pač pred preusmeritvijo teh ilegalnih poti čez Libijo bila že ena najpomembnejših imigracijskih držav tako v arabskem svetu kot v celotni Afriki, ne samo v Severni Afriki. Pred temi nemiri oziroma nemirnimi dogodki v Libiji je bilo neko uradno število, ki ga je država enkrat sicer podajala v nekoliko manjšem obsegu, nekoliko večjem obsegu ob druge priložnosti, tujih delavcev v državi nekje med 600 do 700 tisoč, medtem ko so bile seveda na voljo samo ocene o tem, koliko je v Libiji sploh ljudi, se pravi nekih ekonomskih migrantov brez dokumentov,
Ocene so nekako segale tudi do 2 milijona, bolj realne in morda okrog 1,5 milijona, ampak te številke so ves čas nihale, kot nihajo tudi še danes, kljub vsem tem nemirom, ki so državo prizadele. Torej, Libija ima že res tradicionalno vlogo imigracijske vele sile na afriškem kontinentu in ti nemiri, ki so doleteli državo, so seveda v letošnjem letu ključno pretresli ne samo migracije, ki zadevajo to državo v odnosu do Evropske unije, ampak v odnosu do celotne Afrike. Treba imeti pred očmi, da do letošnjega novembra so ocene, da je večinoma iz Libije, nekaj pa tudi iz Tunizije, na evropskih obalah pristalo tam nekaj okrog 70 tisoč prebežnikov iz Severne Afrike zaradi teh turbulentnih dogodkov, vendar seveda tukaj ni šlo samo za begunce, ampak tudi za ljudi, ki so poskusili srečo zaradi potencialno nekih večjih ekonomskih perspektiv, ki naj bi jih EU za te ljudi ponujalo. Tukaj ni šlo samo seveda za državljane Libije in Tunizije, ampak za mnoge državljane podsaharskih držav, ki so se znašli v Libiji in so dobili v teh kaotičnih razmerah priložnost, da so se podali na, lahko rečemo, smrtonosno pot preko Sredozemlja proti Evropski uniji. Ampak tu govorimo o samo 70 tisoč ljudeh, morda še nekaj več, pač številke so dinamične in se spreminjajo. Same afriške države so dobile v tem času v nemirih v Libiji, so prejele okrog 700 tisoč migrantov, ljudi, ki so pač zbežali oziroma relativno mirno, nekateri na srečo tudi se napotili iz Libije ven, bodi si so šli nazaj v domače države. V Libiji je namreč največji delež bil tako med ilegalnimi kot med tistimi uradno registriranimi migranti iz sosednjega Egipta, po drugi strani pa tudi iz Tunizije, teh je bilo največ tudi v teh tokovih, ki so se usmerali v letošnjem letu iz države. Po drugi strani pa so bile zaradi teh turbulenc v Libiji zelo prizadete, predvsem že tako ekonomsko zelo šibke države na Sahelskem jugu, se pravi libijski sosedi, Niger in pa Čad. Niger, recimo primer te države, letos je že Niger doseglo več tisoč ali celo več deset tisoč ljudi, ki so bili do nemirov v Slonokoščini obali, državljanov Nigra zaposlenih v Slonokoščini obali in so se bili primorani vrniti nazaj v Niger. In hkrati sedaj so dobili še, država je prejela še, mislim, da več kot 80 tisoč posameznikov, ki so se iz Nigra zatekli v svojo rodno državo. Podobno velja tudi za Čad, kjer so številke nekoliko manjše in ta država pa je že sicer zelo obremenjena, predvsem z begunskimi tokovi in z velikim številom že več let tam stacioniranih beguncev iz sosednjega Darfura v Čadu. To menim zato, ker seveda ti nemiri, to nemirno obdobje in posledice, ki so se dogajale tako v Libiji kot v Tuniziji, niso zadevale samo teh dveh dotičnih držav in pa ožje ali pa širše sredozemske regije, ampak so posledice danes čutijo in jih bodo še čutili v negativnem smislu tudi mnoge ekonomsko zelo ogrožene države v južni sahelski soseščini. Namreč veliki deleži, predvsem severnih regij, recimo v Maliju, v Nigru, v Čadu, so bili v veliki meri odvisni prav od ekonomskih donacij oziroma pač pošiljanja denarja njihovih delavcev v Libiji ali pač drugod v tujini. To se bo za sedaj zaenkrat nehalo, čeprav hkrati v Libiji še vedno obstaja veliko vprašanje, kaj se dogaja s tistimi delavci oziroma s tistimi tujci iz podsaharske Afrike, ki so ostali in še naprej ostajajo ujeti v Libiji. Najbrž vam je tudi sporočil znano, da so ti v zelo negotovem, zelo izpostavljenem, zelo ranljivem položaju zaradi različnih predsodkov, zaradi različnih lažnih obtožb, no, v nekaterem primeru celo
se je izkazalo, da te obtožbe so bile, ampak zelo majhnem deležu, da so bile upravičene, torej, da so ti ljudje sodelovali kot Gaddafijevi plačanci, vendar to je žal že preširoka tema, da bi se zdaj dotaknili še tega. Skratka, da se približam zaključku, jasno se je tudi izkazalo iz vseh teh dogodkov, da je bila strategija Evropske unije v odnosu do boja proti ilegalnim migracijam, kot je omenila tudi že gospa Medvedova, pred tem, da se je dejalo podarek predvsem na vprašanju varnosti, morda tudi stabilnosti, da je bila zgrešena v tem smislu, da se je v zadnjih dveh letih, govorimo o Evropski uniji, da se je v zadnjih dveh letih kot glavnega partnerja v pogovorih izpostavljalo Gaddafija oziroma pač njegovo vodstvo. Znano je bilo že odprej, da je Gaddafi ob svoji blagorečeni muhavosti svoje zunanje politike, večkrat so bili prav migranti tisti, ki so v bistvu potegnili takratko, če se tako izrazim, ko je recimo prišlo do nekaterih bilateralnih sporov Libije denimo z Egiptom. Takrat je zagrozil, večkrat je zagrozil egiptovskim priseljencem, da se bodo morali seliti in jih je to določen delež tudi dvakrat ali trikrat v zadnjih desetletjih to tudi doletelo. Skratka, biti v pogovorih in nekih zavezah s takšnim političnim vodstvom se je izkazalo za zgrešeno. No. Zdaj tega vodstva sicer ni, ostaje pa naprej veliko vprašanje, kakšen politični režim v odnosu do migracij se bo vzpostavil ne samo v Libiji, ampak v vseh teh državah, ki so jih doletele revolucionarne oziroma velike družbeno-politične spremembe. Ali bo šlo dejansko za neko revolucijo, ali bo šlo, če izuzamemo to leto, te turbulentne dogodke, da bo šlo vnaprej pričakovati samo kontinuiteto že do sedaj potekajočih migracijskih procesov. Torej, nek pritisk Evropske unije, pogojen tudi z pritisk Evropske unije za povečanje nadzora nad ilegalnimi migracijami že v severnoafriških državah, brez da bi se bistveno dotikali vzrokov za te migracije v samih državah izvora migracij, pogojen seveda tudi z, kar je bilo že prej omenjeno, z raznimi finančnimi donacijami oziroma posojili karkoli že. In to po vsej verjetnosti je pričakovati vsaj v nekaterih primerih, ampak pustimo čas v čas, kako se bodo stvari izkazale. V tem bi se pa jaz kar poslovil in zahvalil. Hvala. Z vašega področja torej tudi ne preveč optimizma, če lahko rečem. Še naš zadnji sogovornik je gospod Zijad Bečirović, Unija za Sredozemlje, most v odnosih med EU, Severno Afriko ter Bližnjim vzhodom, ali ne mara nadaljne delitve na sovražnike in prijatelje? Jaz ne vem, kaj sploh bom povedal, glede na to, da so moji predhodniki oziroma tudi predhodnice veliko detaljno spregovorila o marsikaterem aspektu dogajanja v Severni Afriki, v Uniji za Sredozemlje, odnosu Evropske unije, pa tudi sam evropski poslanec. Pohvalio bi inštitut Novum, da je dejansko edini inštitut, razen inštituta s katerih prihaja Mednarodnega inštituta za bližnjevzhodne i balkanske študije, se tako temeljito ukvarja problematiko v naši državi in prizadevanja evropskega poslanca gospoda Vajgla, glede da su naši ostali poslanci manj več osredotočeni na Zahodni Balkan, ali kakšno drugo temo, gospod Vajgla se već čas kod evropski poslanec ukvarja temami iz Bližnjega usoda, izraelsko-palestinski spor, Severna Afrika, Zahodna Sahara in smo bili deležni u bistvu njegovih neposrednih pobud u Evropskom parlamentu, kar u bistvu neka nova dodana vrednost ki prihaja u Slovenije, glede na to da čeprav smo država Evropske unije, vedno pravimo da bomo sledili politike Evropske unije, a redko kdo zastavlja vprašanje, a lahko mi damo kakšen prispevek te skupni oziroma politike Evropske unije, ki se oblikuje tudi od drugih svetovnih vprašanjih, kot je vprašanje bližnjega ushoda. Glede na to da su kolege in kolegice dejansko zelo izčrpno govorile o tem. Jaz bi mogoče spregovorio
na takšen način, da v bistvu pogledamo, kakšna odprta vprašanja oziroma katera odprta vprašanja so bila prisotna, ko se ustanavljala Unija za sredozemlje v juliju mesecu 2008 in da to dejansko primerjamo, kaj je dejansko s tem danes. Kot je znano predlog o ustanovitvi Unije za sredozemlje, je ideja francoskega predsednika Sarkozija, ki je to tudi v svoji predvolilni kampanji predstavljal in koristil kot del volilne kampanje i po volitvah u Franciji dejansko je prišlo do realizacije same te ideje Unije za sredozemlje. To je dejansko bila priložnost za promociju mira med Izraelom i njegovimi arapskimi sosedami. Zdaj smo u letu 2011, dejansko koliko je temu prispevala, glede na to da recimo imamo Sirijo, ki je tudi jedna od 43 država ki je potpisala Unijo za sredozemlje, kakšen upliv i kakšna uloga je recimo Unija za sredozemlje pri rešavanju tih uprašanj, kot je recimo sirijsko uprašanje, kot je mi kolega Šterben zelo iščrpno govorio. Na koncu su, na začetku, su ideje Sarkozija, oziroma obstajali su že določene kritike na njegovu pobudu, oziroma zaskrbljenost med odnosom Unije za sredozemlje in eurosredozemnim partnerstvom. Nekateri su menili da to bo umanjilo sam pomen Evropske unije i dejansko posebej u državah južne Evrope, oziroma južnega dela Evropske unije, da bi na nek način, na takšen način se izognile za same zakonodaje Evropske unije. Tudi pobuda, oziroma dejansko realizacija tega da vse države članice Evropske unije postanejo članice unije za sredozemlje su otprila mnoga vprašanja, tudi med samimi Arabci, oziroma Arabski ligi, ki je bila zelo skeptična do same, poleg Turčije, do same ustanovitve Unije za sredozemlje, jer su to čutili kod dejansko nevarnost da se uspostavi Unija za sredozemlje, predvsem je razrešio ključni problemi u sami u regiji, predvsem su se sklicovali na to da je potrebno da Izrael spreme čez 70 različnih rezolucij, zakonov i mednarodnih sklepov glede izraelsko-palestinskega spora in potem da bi se prišlo, oziroma pristopilo sami Uniji za sredozemlje. Turčija je dejansko gledala na to da bi to dejansko bilo nadomestilo Turčiji za nečlanstvo u Evropske unije, glede na to da je francuski predsjednik Sarkozy već čas tudi zdaj je zagovornik nesprejetja Turčije u članstvo Evropske unije. Potem su tukaj poiskali kompromis, dejansko je to bilo zamišljeno kod sredozemna unija, potem je bila to unija za sredozemlje pod pritiskom same Turčije. Potem Sarkozy je napovedal da Unija za sredozemlje bo delovala na istih principih kot sama Evropska unija, da se ustanovi svet rotirajući predsedstvo, nekaj podobnega kod Evropske unije, a da članice Unije za sredozemlje sudjeluju na područjih trgovine, energetike, varnosti, boja proti terorizmu in problema s ilegalnimi migranti i dejansko pridemo do same teme, od katere tema mojega današnjega nastopa. To je ideja da se naredi povezava med afriškimi državami, Evropo in bližnjim vzhodom. Mnogi kritiki menijo da je dejansko pristop svih članica Evropske unije napačna poteza in da bi Unija za sredozemlje bila bolj določena, če bi njene članice bile samo države, ki imajo vzhod v sredozemno morje. Takrat je veliki kritik same Evropske unije, oziroma Unije za sredozemlje, bila tudi libijska vlada, ki je menila da je to poskus slabljena Unije severnoafriških držav, oziroma Arabske lige, in zaradi tega su predstavnici Libije se srečevali u Tuniziji predstavnici Tunizije in Alžirije in su se pogovarali o tem problemu in su ga poskušali rešiti. Potem su predstavnice arapskih držav imeli sestanek u Parizu
in so ponovno se pogovarjali o članstvu sami Unije za sredozemlje, ampak svoj skepticizam po pitanju uspeha prihodnje Unije za sredozemlje je izrazio tudi generalni sekretar Arabske lige Amr Musa, je omenio oziroma izjavio da regionalni problemi na Bližnjem vzhodu moraju biti prerešeni preden se začne samo kreiranje Evropske unije in pozvao to, kar sem prej omenil, da se Izrael odzove in odgovori na mednarodne zakone i akte, ki su, su sprejeti zoper te države, predvsem na okrog 70 rezolucij Varnostnega sveta in sploh rezolucij Združenih narodov v preteklih 60-ih letih. Na koncu 13. julija 2008 so bili prisotni vsi voditelji arabskih držav, ki imajo vzhod na Sredozemno morje, vključujoči Mauritanijo in Jordanijo, razen libijskega predsednika oziroma voditelja in maroškega kralja. Dejansko posledice te Evropske unije, ko smo uvodoma omenili, čeprav se mogoče o tem bistveno več dalo spregovoriti, tudi sama Evrosredozemska univerza, bili smo priče ustanavljanju te univerze, velike ceremonije, celo je bil predsednik Evropske komisije na tem dogodku in ko vse gledamo, zdaj konec 2011 i Emuni, ulogo Turčije, dogajanja u Libiji, odnos Arabske lige, izraelsko-arabski spor i na koncu pridemo do zaključka da dejansko ta most ni u pravem pomenu te besede, lahko bi rekli da ga sploh ni glede samega naslova te teme i mislim da je francuski predsjednik Sarkozy koji je ugotovio da Unija za sredozemlje ne funkcionira, dejansko svoje interese, interese Francije i vrnite svojega upliva u sredozemlje odločio narediti s vojaškim posredovanjem u Libiji i, na to, i za vojaško posredovanje je zbrao svoje zaveznike i dejansko vojaško posredovanje u Libiji je dejansko francusko uresničavanje Unije u sredozemlju na nek drugačen način predvsem za, za samo vojaško posredovanje, tako da ti cilji, oziroma odprta vprašanja, ki so bila prisotna 2008, so prisotna tudi 2011, s tem, da se pojavljajo tudi nekatera druga vprašanja, o kateri su kolege pred mano govorile, tako da dejansko govoriti o tem mostu, imamo občutek da govorimo o, o mostovih, da čim več govorimo o mostovih, da je dejansko njih manj, kot sem enkrat rekel za nemško kanclerko Angelo Merkel, ki dejansko se prizadeva da Turčija ne more pristopiti Evropski uniji in da, da se dodeli Turčiji privilegiran odnos. In sem se spomnil da je gospa Merkel živjela u obdobju hladne vojne i dejansko je obstajao ta berlinski zid. Ona je dejansko prispevala, sodelovala je na nek način, bila je priča tega rušenja berlinskega zidu, ampak očitno da ta gospa ne more funkcionirati brez zidovi in zdaj je poiskala, taj novi zid je zid do Turčije. Tako da dejansko te paradigme iz preteklosti se nam spet vraćaju u določenih segmenti kot je u Turčije, a predvsem gre za vprašanje današnje teme, to je odnos same Evropske unije do Severne Afrike, do Bližnjega vzhoda in mislim da tu je gospod Weigl, pa me lahko popravi, da dejansko sama ta strategija Evropske unije je bila usmerjena za sodelovanje z osovraženimi režimi, ne s partnerstvo z arabskimi množicami oziroma množicami u posameznih državah, tako da jednostavno nimamo kaj ni redefinirati, mora se sve znova postaviti na nove temelje i definirati ta politika i do Bližnjega vzhoda, do Severne Afrike, kod tudi drugih uprašanjih, glede da Evropska unija postaja čim bolj, sve bolj pomembna u mednarodnih odnosi. Hkrati je to izziv za slovenske politike, tudi evropske poslance, slovenske politike nasploh, da prispevaju skozi svoj doprinos pri oblikovanju takšnih politik, ne da je vedno izgovor bomo sledili politike Evropske unije, kod da mi nismo članice Evropske unije i nimamo kaj temu prispevati. Ne bi vas već zadržavao, glede da ste sve drugi već povedali, tako da, hvala. Hvala. Večkrat smo omenili Emuni. Opravičujem se vam v imenu gospoda Šetuanija, ki je bil napovedan, da se bo odeležil današnje okrogle mize, pa mu to nekako ni uspelo, zadnji hip smo prejeli odpoved. Malo jo tudi nekako povezujemo s težavno situacijo, ki dejansko je nastopila tudi za Emuni
za njihovo udejstvovanje, ne nazadnje so krilo, izobraževalno krilo Unije za sredozemlje, ki išče svoj prostor. Mi seveda bi bili pripravljeni predstaviti kakšno naše stališče, tudi posredovati naše predloge in seveda vabim vas, dragi obiskovalci, da delite z nami na glas vaše vtise, postavite panelistom in gospodu Ivo Vajglju kakšno vprašanje, nas pohvalite, nas pograjate ali nam pomagate pri oblikovanju vsaj kakšnega izmed priporočil, ki ga lahko gospod Ivo vzame v žep s seboj in ga pravočasno postavi dovolj glasno na mizo kot neke vrste zaključek okrogle mize. Želi kdo kakšen komentar? Izvoli. Ja, če je moteče in če gre za zaščito anonimnosti, potem ugasnemo kamere. Ja, ne, gre za človek gledansko, to, kar mi rečemo, mogoče nekdo dobi kakšne nizke vzarce tu in tam, pa ne vemo od koga, neče se spošten, pa bo je povedal svoje mnenje, včasih ni glih hvaležen, ne. Ampak jaz se predstavim, moj ime je Ibrahim Nuhum, lahko govorim v imenu Mednarodnega afriškega foruma in bom prispeval iz moje afriške perspektive, isto kot imam dejansko več identitet, živeč v Sloveniji več let, se čutim kot Slovenec, Evropejc, prihajam pa iz Afrike in sem verno Afričan, ne. In seveda, taka zanimiva tema, ne more, človek mora priti, pa povedati svoje mnenje. In bom kar sel po, seveda, falim, ne, falim, to je, pisem, da sem falil, grajal ne bom, ker slovenski prostor rabi take kvalitetne debate in ker res stvarijo drugačno mnenje. In moram reči, kot je rekel magister Bečirovič, po takih kvalitetnih predavanj nimam dosti zapovedati. Povem pa tako, da lahko samo pritrdim določenim mnenjem, ne, od resimo doktorja Trbenc, da dejansko ne smemo biti naivni in moramo gledati pri določeni problematiki vse vidike, predvsem kulturnega in zgodovinskega ozadja. Ker zgodovina, je kot rekel, je pa res učiteljica sedajnosti. In če vidimo takle problem, kot je danes, ne, to je eden največji problem v svetu, ki dejansko nam da veliko za razmišljati in tudi nam da tudi veliko za ukrepati. Še to, radi bi tudi povedal, kada govorimo o terminologiji, pa govorimo samo o arabskih. Mečkan, prosim, da se popravi te terminologije, ker v arabskem svetu, v arabskem delu, ne živijo samo arabci. Živijo tudi drugi narodi, ki so tam doma. In kot je rekel dr. Pirc, v Libiji je živilo ogromno ljudi, ki niso samo arabci. So arabci in so tudi Afričani, če hočemo tako terminologijo, ne. Rečem samo besedo Afričani, če nekdo misli, da Afričani tisti, ki ima črno kožo, ne. Ampak arabci, ki živijo pri nas v Afriki, so tudi Afričani, ne. Tako da zadeva je jasna, ne. Tako da problematika Libija, ne. Jaz kot Afričan, če sem iskren, in to ne se zapiše možno za zgodovino, smo pred nasmi očmi so je dogajalo proces rekolonizacije Afrike. Ker to, kar je bilo v Libiji, je bil preveč. Ne? In očitno preveč, ker dejansko so vegli iz kaj bi rekel, iz prestola, ne? En afriški voditelj. Ne? In nikakor se ne strinjam jaz, da bi kakorkoli sila odstrani naše
tako imenovani diktatorje, ker bi lahko z določeno notrajno spremembo, kot je povedal na začetku profesorica dr. Felicija, da dejansko sprememba mora se dogajati znotraj. Dokler ne bomo mi imeli take spremembe, ne bo šlo v ta pravo smer. In to se je dogajalo v Libiji. Če samo vzamem Libija, ki je tipična afriška država, to, kar se dogaja v Libiji, je pa povzročilo tudi destabilizacijo veliko držav, kar je tudi povedal dr. Pirs. Sev Sahel je dejansko ima težave. In tudi afriške države so upozorile na te probleme, ki bodo nastale. Ne? To je povedal tudi predsednik Malija, general Amadou Toure. Amadou Toumani Toure. Ker Afričani so bili tukaj dejavni, ne? Pri libijskem procesu. In res iskreno pretrdim dejansko dosti taki prijetni zaključko, ko je bilo. Analize, temeljito analize situacije od profesorja doktora Terbensa, ne, v tej situaciji. In to vedno manjka. In tudi, kot je rekel na začetku profesor doktor Weigel, dejansko Evropejci morajo se začeti en tak temeljni dialog z dejavniki, ali kako reče angleži, stakeholderi v Afriki, ali pa v arabskem svetu, ali pa posod, kaj je Evropa prisotna. Stakeholderi so pa stari režimi, ki tlačijo svoje ljudje, novi režimi, ki so prišli na površju in predvsem ljudje. To, kar se dogajalo v Libiji oziroma v Tuniziji, je bila samo boj za socialno pravičnost. To, kar se pa dogajalo v Egiptu, je pa isto vojaška hunta, je pa spet zadevo vzel svoje roke. In bo zadeva šla naprej. In tako lahko govorim, in kar so so drugi, ki bodo tudi povedali nekaj pol pametnega kot jaz, ne, bom jaz kar nehal, ampak kaj jaz preden neham, bom še povedal, kada analizimo probleme v Afriki ali pa kjerkoli, gledamo, kaj je zgodovina. In marsikdo ne gleda zgodovino, gleda samo, kar je, se ponuja, še manj se gleda na kulturo, pa večina jim briga sploh, kaj se dogaja, ljudje morajo od lakote ali pa morajo od žeje. In to se dogajalo v Libiji. Ogromno ljudi v Libiji je umrlo od lakote, od žeje in so bili tudi teptani. Ne? In Afričani, ki imajo črno kožo v Libiji, so bili tudi zatirani, so jih ubili, dobesedno ubili. In noben iz Evrope ni nič povedal. In ker jaz sem vzel to besedo, ker se je rekel, da bo Weigel kaj povedal naprej, zato pa tudi prosim vas, da skušate o te moje ne vem, nepovezane, govori se nekaj povezanega za Evropski parlament. In mi bomo zelo hvaležni, da dejansko kakšen glas iz Slovenije pove, ker Slovenija ni bila kolonialistična država. Francija je bila, Anglija je bila, Nemčija je bila, Holandija je bila. In dejansko oni še vedno skušajo prodati svoje fore, ne? Da tam se dogaja. Ne? Arabski svet, če smo že v arabskem svetu, je veliko dal. Arabska civilizacija je veliko dala tudi socialni civilizaciji. In to noben noče priznati. Ne? To je treba tudi povdariti, ker Arabci so imeli univerze, kulturo, vse to. In to se na zadnje tase zele, so to vse vegli proč. Napad na Irak je bilo napad na socialno civilizacijo. To vsi vemo to, ne. Jaz bom skušal nehati, ker dejansko se vam zelo zahvaljujem, da ste me poslušali, ampak prosim vas, dajte iz moje, to, kar sem povezal, jaz sem nisem namena govoriti, ampak kadar vidim, da zadeva zanimiva, čutim tudi kot afriški intelektualec ali pa kakorkoli, da moram povedati svoje mnenje. To čutim do Afrike in čutim tudi do svetovne javnosti. Zato sem vzel besede in ponavadi sem bil zelo tako vehementen, ampak hvala da ste mi dali besedo in hvala tudi če ostalim, če bodo jim zmanjkala časa, sem jaz upravičen, če sem malo več govoril. Hvala. Izvoli. Ja. Jaz bi samo nekaj
nekaj refleksij oziroma nekaj, mogoče kakšno pojasnilo tudi iz te, ob tej razpravi. Moram reči, da sem navdušen nad vsakim od vaših, nad vsako od teh razprav tukaj in sem zelo vesel, da v bistvu imamo toliko znanja v Sloveniji, ker se to pravzaprav skoraj nikjer ne vidi. Zdaj je, za nekatere druge ljudi je predvolilni čas, jaz ne sodelujem v tem, zato me prosim ne poveza to, kar bom zdaj rekel. Jaz sem bil zadnji zgrožen, ko sem gledal razpravo tole, kot pravijo Nemci, elefantenrunde teh predsednikov vseh strank, niti besedice niso spregovorili o svetu. Nihče ni čutil potrebo, da govori o tem, da mora imeti država zunanjo politiko, da mora nekje biti v tem svetu. Ravno druga tema, o katerih ni bilo govora, je tista, zaradi tega se je Goebbels za pištolo sprejel. O kulturi tudi nihče ni spregovoril in besede kultura ni padla v tistih silnih dialogih doslej še. Mislim, da je to, da nas to nekako definira v času, v katerem živimo. Jaz sem hotel tukaj nekaj stvari povedati v zvezi z Unijo za Sredozemlje, kako zelo se strinjam z vami, kolega. Ta Unija za Sredozemlje, jaz sem član parlamentarne skupščine Unije za Sredozemlje in sem vedno znova frustriran v teh razpravah, zato ker dejansko je to mrtvorojeno dete, talec izraelsko-palestinskega spora in apsolutno se ne pride nikamor. Pričemer jaz postavljam tezo, da seveda tisti, ki ni zainteresiran za dialog, je Izrael. Izrael si dialoga ne želi. Izrael ima na Bližnjem vzhodu en sam cilj in to je vzpostavitev suverenosti nad celim biblijskim prostorom in vse drugo je larifari. Izrael ni verodostojen partner v mirovnem procesu, mirovnega procesa ni. In zame ima tudi bistveno odgovornost seveda za to, ima Združene države Amerike. Evropa pa ministrira po svojih skromnih možnostih in z vso svojo razbitostjo se niti ne poskuša uveljaviti kot nek dejavni udeleženec tega, da ne govorim o tem kreatora, tega mirovnega oziroma kvazi mirovnega procesa. Druga stvar, ki sem jo hotel reči, je nekaj v zvezi z Zahodno Saharo, vi ste jo tukaj omenjali, jaz moram reči, da sem podpredsednik intergrupe v Evropskem parlamentu za Zahodno Saharo in sem se zelo zagrizu v ta problem. Drug teden grem v Zahodno Saharo oziroma grem v Tinduf, da zgre ena skupina poslancev in z veseljem vam povem tudi, da sem nekako pridobil, pa ni bilo treba posebno prepričevati, tudi slovensko poslanko Mojco Kleva, da gre zraven in gre tudi za to zraven, ker je že odprej imela stike po tej humanitarni liniji z ženskami v Zahodni Sahari. Tako da tukaj je neko področje, je nek problem, ker lahko Slovenija da nek svoj imprint in seveda je zgrešeno razmišljanje, da smo premajhni za to, da se ob nekem problemu oglasimo. Mislim, da je prav, da se ob nekaterih problemih oglasimo. Ne moremo se pri vseh, ampak recimo problem Zahodne Sahare je dejansko neko moralno vprašanje, na katerem se lahko Slovenija nekoliko bolj načelno postavlja, zlasti, ker gre za tipičen primer kršenja mednarodnega prava in ignoriranja Varnostnega sveta, njegovih resolucij in tako naprej. Mislim, da je tukaj Slovenija zelo nenačelno izpadla na seznamu držav, ki so bile proti obnovitvi ribiškega sporazuma z Marokom. Šlo je za zelo tesno glasovanje in nažalost je Slovenija se postavila na nepravo stran.
Lahko bi bili v družbi z državami, kot je Švedska, Velika Britanija v tem primeru, Finska, Danska, ne? Pa smo si izbrali celo dvakrat napačno stran, ker recimo Združene države Amerike, ki tako strastno radi sledimo, ne, so v tem saharskem problemu na strani, na pravi strani, ne, in nimajo ribiškega sporazuma z Marokom in ne priznavajo Maroku pravice do eksploatacije teh naravnih bogastev Zahodne Sahare. Potem sem hotel sam še nekaj besed reči v zvezi s Emunijem. Emunije je tipična slovenska zgodba, ne, ki je, imeli smo še eno takšno zgodbo prej, ne, z tem centrom za Bežigradom, ne, kjer nismo razumeli, da smo po razpadu Jugoslavije pravzaprav dobili neko institucijo, na kateri bi lahko Slovenija pravzaprav kar zgradila en del svojega mednarodnega ugleda in gradila tudi koncept tega instituta. Pustili smo ga nekje, ga marginalizirali in tam nekje životari brez, da bi, tisti, ki sodelujejo z njim, jim je to malo celo včasih nerodno povedati. Ne? Bojim se, da se v zvezi z Emunijem dogaja neka podobna zgodba. Jaz sem slučajno poročevalec zdaj za Emuni v Evropskem parlamentu. Naslednji teden je generalna skupščina Emunija v Lizboni. Običajno pride eden ali nihče na te razprave, ki jih ima v Evropskem parlamentu v zvezi z Emunijem. In seveda ni slučajno, da je zdaj imamo dve Emuni univerzi. Ne? Zdaj, glede na to, da je Slovenija bila tako nekako neinventivna in nerazpoznavna pri tem projektu, je Maroko seveda takoj ponudil alternativno rešitev in ustanovil univerzo v Fezu, kralj je dal jedno krasno palačo tam in seveda bo Emuni naš kmalu v neki popolnoma drugorazredni vlogi. Zdaj, jaz o tem govorim zato, ker mislim, da se še da to spremeniti. Ne? Da je tudi nevzdržno to, da zdaj ena izmed prvih proračunskih posegov varčevanja je bil, da je vlada prepolovila znesek finančne podpore Emunijo, ne, in je tako zdaj nizek, da ne bodo mogli plačati niti administrativnega osebja s tem. Zdaj, druga stvar je ta, ali mora Slovenija financirati v celoti takšen projekt. Najbrž ne, ampak mora se angažirati za to, da tisti, ki so še zainteresirani za takšen projekt, za takšno univerzo, pač sofinansirajo. Sej je bazen velik. Ne? In samo, če si neinventivn, neangažiran, potem pač rečeš, aha, na prvem ovinku zletim iz ceste. In recimo, jaz sem sondiral eno možnost, da bi sedež Emunija, če mora biti v, ne vem, četrtem nadstropju dijaškega doma v Piranu, a ne, če je to edina možnost, ne, potem to ni možnost. Ne. Ampak lahko bi ga prenesli kamorkoli v Sloveniji, a ne, in bi to bilo popolnoma sprejemljivo. Lahko bi bil recimo, lahko bi bil v Jablah, lahko bi bil v Mekinju, a ne, ki se prodaja in je prazno, lahko bi bil kjerkoli v tej pomorski državi, v tej sredozemski državi Sloveniji. Ni treba, da je na tistem koščku našega morja, če tam ni mogoče dobiti ustreznega prostora. Vsekakor je pa mislim, da bije plat zvona, a ne, če se mi okrog tega Emunija ne bomo resneje angažirali, bomo izgubili neko možnost, da z organiziranjem, z dejavnostjo Emunija, ne z naslovom Emunija, tablo, ampak s tem z možnostjo, da se ustvari neka sinergija, da ta institucija deluje, ne,
se dviguje tudi rating in možnosti Slovenije, da igra neko, neko aktivno vlogo, ne? In to se nažalost zdaj tako redko kdaj dogaja. Hvala lepa. Ne vem, če bo kdaj prišlo slovenski nacionalni karakter, da imamo precejšnjo dozo samokritike, danes mislim, da smo je kar izrekli. Na nek način seveda vas vabim še vedno k komentiranju, izvoli. Lahko kar na glas pa povedo. Konkretno mi govorimo, da smo se zmeram pravna, socialna in demokratična država. Demokracija je načela, ampak ni vedno rabo služne, da podpirajo to ekonomijo, se bomo z tega vidika. Za Slovenijo lahko gladko recimo, da kar smednarodno sprejete obligacije, obče sprejete civilizacijske norme, ampak se nikomu ne zgodi, ker nimamo akterjev, ki bodo prevzeli odgovornost. Vedno se to prevaljuje na najniže nivoje. Govorimo, da država mora imeti zunanje politiko. Res je to, ampak Slovenija je popolnoma benigna. Zdaj pa, če gremo gledati glede individualnih svobosti. Konkretno v tej državi jaz ne vidim, da bi ljudje na vodilnih pozicijah kar se deli po mestu narod, prijeli svoje odgovornosti in dužnosti. Če govorimo, da so individualne spolkosti inkorporirane v neoliberalizem, to ne drži. Konkretno imamo še vedno fašizem. Podarjam fašizem. Ko govorimo, da je humanitarna intervencija. Če gremo z tega vidika gledati, lahko ugotovimo, da je bilo leta 2007 držav, ki so bile neodvisne. Danes so samo tri na svetu, koliko izamamo, recimo Venezuelo, ki je delno finančno se zmeram pod ameriškim vplivom. Zakaj to govorim? Ker Libija je bil tipičen primer, da se pokaže, da lastnina ni sveta. Niso sveta, ne življenje, ne zdravje, ne red, ne mir, ne kako preko, ključno premoženje. Če govorimo, da je to pravna država, potem je vprašljiv, na kakšnem rimskem pravu to sploh ni. Vemo, da je primarno bil udar na Libijo zaradi perzijskega dinarja za zlato podlago, ki je bila paralelna valuta. Drug sistem je vezan na Karbanko, ki je bila ustanovljena v Bengaziju. V tem se tudi ničega se ne govori. Govorimo, da je zadeva vezana na Idrisa oziroma na sistem, ki ga je, kako bi rekel, Gaddafi spodvrgu drži. Ampak vedno morate vedeti, da je bil vpliv monopolov, korporativni mehanizem še vedno funkcionira. Mi smo prej so govorili, da je to kolonializem. Ni kolonizem. Sedaj imamo nadgrajen imperializem. Ko govorimo, da imamo Evropsko unijo. Ok, imamo Evropsko unijo. Mi vemo, od komu pripada za delor. Mi vemo, zakaj je Francija, kako bi podprla te zadeve. Mi vemo, zakaj Italija se, kako bi rekel, zadeva teh zadev. Zdaj imam pa vprašanje. Konkretno, če govorimo o Libiji, vemo, da ga je Gaddafija šolala jugoslovanska vojska, da je dobila vse, kako bi rekel, odprte poti za posle in gospodarski vpliv. Primarno zunanja politika mora zastopati gospodarstvo. Gospodarstvo, če gremo od Reagana, naprej je supply side ekonomija. Pravo se mora vedno več šir, ker je pa spirala, se pa zapira. Jaz ne verjamem, da na tak način, kot imamo zdaj Evropsko unijo, sploh zaznati. Zakaj? Ker so od, če gremo gledati, to pa jaz se upravičujem, ampak Evropske unije zdaj ne bi natančno obdelovali. Da se zavedamo, da civilne inicijative se sploh ne vzpostavljajo. Tiste, ki so neodvisne, jih v Sloveniji praktično več ni. Ker mi nimamo dvonivojske participacije, mi nimamo, da bi državljani lahko sploh sodelovali. Vse, kar se dogaja, je, da Evropska unija je na nivoju vlad. Jaz bi se vam zahvalila in bi vzela in vašo zadev, točko. Da se to spusti nazaj k narodu. Ja. Zdaj pa, če se še vrnem na Srbenca, ko je preomenimo v sistem. Res obstaja, kako v reku, šitski mesec, se ponovno spinjam. Druzi so malo drugač vezani zaradi zadev v Palestini. Ta je ključen element v razumevanju zadeve, ki so bolj katoliško povezani z Palestino kot starodavnim Kananom.
To niso tako breko brezvezna dejstva. Mi vemo, zakaj se je sploh zgodba zgodila. Če poznate izraelske kaktuse, se počem vedeti, zakaj imajo privilegije. Jaz ne bi mogla vam več pustiti, da o teh usporednih zgodbah govorimo. Praktično pred novo vojno. Sirija je padla, ne glede, kako bomo to gledali. Za Iran je pa vprašljiv. Hvala. Hvala. Jaz bi vzela vašo poanto, da sodelovanje z režimi je bilo apsolutno zgrešeno izhodišče. Mislim, da so tudi panelisti izpostavili, da Unija za sredozemlje bo morala močno premisliti svoje temelje, na katerih sloni, in se dejansko bolj usmerjati v partnerstvo z ljudmi, če bo želela tudi ohraniti neke vrste kredibilnost in legitimnost nasproti državljanov Evropske unije oziroma nam državljanom. Ste želeli še kaj povedati, dr. Štrbenc? Jaz bi mogoče, ker ste res to zanimivo vprašanje druza odprl. Mogoče sam malo bolj pojasnil, da ja, da nekaj tega, kar se rekla, druzih drži. Torej, najprej v tem, da druzi so šitska podločina, mogoče za koga nova pojasnitev, da v času Fatimidski kalifat je bil edini veliki šiitski kalifat v zgodovini muslimanskega sveta med leti 909 in 1171 in v času kalifa al-Hakima 996-1021 si začel ta kalif domišljati, da ima božansko naravo. In določeni daji, to so ismailitski pridigari, so začeli to njegovo idejo podpirati in uveljavljati, tudi Mohamed ibn Ismail ad-Darazi. Ampak jih je Fatimidski kalifat te ismailite torej izvrgu in so šli živeti torej v neka bolj udaljena področja, postali endogamna skupnost, poročajo se samo med sabo in tako naprej. Danes živijo v Siriji, torej na jugozahodu Sirije, Jabal ad-Durus, torej gorovje druzov, v Libanonu, so velikokrat jeziček na tehnici, Vali Džumblat ima pomembno vlogo in pa, kot ste rekli, tudi na ozemlju nekdanje britanske Palestine oziroma današnjem Izraelu, tle pa res specifično politiko vodijo namreč v času, ko so se Palestinci upirali britanski mandatni oblasti in pa judom, so druzi pravilom, te palestinski druzi, torej, ker vsi druzi ne vodijo enake, palestinski druzi so stopali na stran judovske skupnosti. In jih je leta celo uporabila kot propagando v smislu, pogledajte se domačo prebivalstvo z nami sodeluje, s tem moram pojasniti, da Izrael od samega, torej še prej ne bi sploh ustanovljen. Izrael vodi ves čas izrazito dobro preštudirano sistematično politiko povezovanja z manjšinci na Bližnjem vzhodu. Etničnimi, to so na primer Kurdi, Berberi, ali religijskimi, druzi in šiitske podločine. Ben Gurion je celo koncipiral zavezništvo periferije, Izrael se povezuje z nearabskimi oziroma nemuslimanskimi, se je povezoval z Turčijo, Iranom, Etiopijo in tako naprej. Toliko sem hodil. Vzemimo razpravo nad stropje više. Ja, mam, če bosti enemu bo morala tudi drugemu, jaz vas vljudno prosim, pojdimo nad stropje više, čakajo nas kanapečki in kakšen kozarček. A bo šlo? Izvolite. Sebastian, imaš mikrofon, ne? Se boš slišala, da te slišimo. Pozdravljeni, moje ime je Maja Lambergela-Ahtib. Izrazila bi samo en pomislek, nočem niti malo razpravljati, niti se ne čutim za ne vem kakšno dobro poznavalko religijske zgodovine, ampak vendarle pomislek na to, kar je dejal Primož o tem in sprašujem, morda lahko o tem tudi razpravljamo kje druge, ali lahko dejansko govorimo o nekih razdorih oziroma neke vrste dveh različnih skupin, oziroma spopadih, ki se dejansko že dogajajo med dvema virskima skupinama, kot so suniti in šiiti. Ali gre vendarle samo za določene politične manipulacije teh, ki čutijo, da imajo ali pa da bodo dobili morda neke vrste politično priložnost.
Ker, ne vem, jaz sem sicer v stikih z določenimi skupinami v določenih arabskih državah in vedno znova se pogovarjam o tem, da to vrstne razprtije nimajo nekih globokih virskih, ampak bolj politične, izhaja bolj iz političnih konfliktov oziroma političnih pričakovanj določenih skupin. Torej, moj pomislek je samo o tem, ali lahko govorimo torej o neke vrste razlikah med suniti in šiiti v tem primeru, v tem političnem konfliktu, iz virskih razlogov in ne iz političnih pričakovanj. Še odgovoril? Ja. Torej, jaz, a veste, subjektivno gledano, morda, torej, dopušča možno, ali morda je celo zelo verjetno, da na začetku, ko prišlo do upora do režima, da je bil ta nereligijsko pogojen, torej čisto upor proti avtokraciji. Samo ravno Sirija je dokaz, da zmeraj deluje neka logika, čeprav ne subjektivno, se pa na nek način objektivno začne uveljavljati. Se pravi, če so začeli te protestniki kritično nastopati proti režimu, se je ta režim začel hočeš nočeš na svojo religijsko skupino naslanjati. In ker se je začel naslanjati, seveda, je tudi, torej, gotovo, da je skušal tudi sprovocirati te religijske lušnice s tem, da so določene alavitske bande začele tudi izvajati neke akcije, ampak slej ko prej, torej, v tako etnično in pa religijsko razbitih država, kot je Sirija, stvar preide v neko religijsko logiko. To je, ja, igra moči, tudi igra moči je to seveda, ampak hočem reči, da vendarle pa tisti kriteriji, veste, identitete religijske so kljub vsemu izjemno žive še v Siriji. Kljub temu je ta basistični režim govoril o tem, da pravzaprav, da je sekularen režim, da religija ne sodi na oblast, je dejstvo, da je protažeril alavitsko skupnost oziroma vse manjšince. In potem stvari, a veste, zelo hitro lahko v to logiko padem, po moje so stvari že padle v to logiko. Hrati se pa še, kako bi potem lahko odgovorili na to, da kako se pa te, kakor sem omenil primer, da se sunitsko dominirane države tako zelo kritične do njihovih in tako nekritične do naših, ne? Če je logika zgolj zelo demokratična oziroma čisto politična. Mislim, da lahko o političnih entitetah in identitetah in religioznih identitetah, kako se prekrivajo in kako drugo zlorabljajo in izrabljajo, verjetno res, če rečemo kakšno gornje nadstropje, ampak hvala za intervenco. Jaz bi se zahvalila vsem sodelujočim vabilu in tudi Sebastijanu, ki nam je pomagal pripeljati iz Inštituta Novom, ki nam je pomagal pripeljati to okroglo mizo in jo zorganizirati. Hvala. Škoda, da ni bilo zelonija, ne? To se zelo trudil. Ja, jaz se vam vsem zahvaljujem, še posebej govorcem, ki so pripravili, imam dost močen glas, ki so pripravili svoje prezentacije in tudi seveda vam, da ste prišli, pa gospodu Vajdu, hvala, da je omogočil to današnje srečanje in upam, da bomo v nadaljevanju vse sodelovali in da bomo še organizirali podobno in tudi zanimivo srečanje. Hvala vsem. Hvala, Pana, da ste prišla, se je videla, da se je še
Ja, sam nikdo ne